Nedavno sem tudi prebrala, mislim, da včeraj, ne, da zdaj v tem času karantene, ko je bilo to šolanje nadaljavo, se je kar nekaj staršev odločilo, da bojo otroke šolali doma. Ne? Mm-hmm. In mislim, da je zdaj teh primerov 300, če so ti podatki pravilni, mm-hmm. kar je zanemrljivo majhna številka. Ampak ne, se že oglašajo dušebrižniški glasovi, da če bo pa to število slučajno začelo naraščati, bo pa treba to ustaviti. Ne? To se mi zdi tudi zanimivo, ne, kako se trudijo obdržati otroke, ne, pod nadzorom, znotraj sistema in kako seveda nadzorujejo in pritiskajo tudi na učitelje, mm. ki absolutno verjamem, da so v veliki večini dobri ja, in sposobni ja, in kompetentni. Kot strokovnjaki. In tudi sočutni do otrok. Mm. Ne. Verjamem, da je velika večina učiteljev takih, ampak sistem pritiskanih, najprej skozi cepljenje, potem skozi to izobraževanje nadaljavo, zdaj na starše, a ne, ker mislim, da je to preračunano, ne vem, mogoče zdaj spet teorija zarote, ne, ampak... Teorijo logike, rečemo. Tem, starši, ki ne bodo hoteli cepiti svoje otroke in zaradi tega otroci ne bodo mogli k pouku, ne, ker bo cepljenje, prostovoljno cepljenje pogoj, ne bodo imeli možnosti, da bi te otroke šolali na kak drug način. Ne? Moja vizija prihodnosti je tako, da bomo ljudje, da se bojo ljudje povezovali v določene skupnosti, ne, kot komune. To ne pomeni pod eno streho, ampak vendarle nekako povezano in mogoče v kontekstu tega tudi izobraževali otroke, ki bodo pač upravili potem potrebne izpite, če bo potrebno, ne, da bodo zdravi pred dejansko nezdravimi, ne, morali upraviti tisti test, bo pač ga upravili, ne, ampak dejansko pa se bo treba te manipulacije ustaviti, ne, prebuditi samozavest, razkrinkati te, ki bodo uklesani v spominske table in to ne gre pozabiti, uklesani bodo. Danes so lahko zvezde, strokovnjaške zvezde na TV ekranih. Zelo kmalo bodo uklesani z imeni in priimki kot povzročitelje žrtve. Tako na mednarodni ravni, narodni ravni, ne, to so ti, kot na lokalni ravni. Vsi, ki so mimo temeljnih varoval zakonikov, deklaracij, posredno ali neposredno, silili ljudje v medicinski eksperiment. Doktor Mengele jim zavida. In to ne sme biti pozabljeno. In tudi ne bo. In oni to vejo. Zelo opažno pri nekaterih, kako so živčni, kot da imajo potrebo, da bi šli nekam na stranišče, naj izločijo svojo prevaro, drugo pa še ni potrebno. Manipulacijo. Zame je največja teorija zarote, če nekdo trdi, da ni teorij in da ni zarot, ne? Še posebej za kapitalom, kot je človeštvo. Vse tekmovalnost mora biti, ampak ne izključevalna. Človek na jezi se, misli samo na svoje. Ne? Druge preskoči še boljše, če jih zbiješ. Ne? Danes ni več čas za rumeno literaturo, razen na stranišču, da te bolj požene.
pogovarjaš, vse veš. Za nas predpisov ni nobenih in določb in potnih dovolilnic. Sami si potne liste pišemo v teh dneh. Papir iz izdajalskih je teles, platnice so iz kož vlačugarskih metres. In boj nanje udaril je pečat. Zato naprej, naprej v napad. Pravica je edini svetilnik, ki naj orientira razbito ladjo človeštva iz divjih valov nasili, krivic in obupov. Srečko Kosovel, Pravica. Mi se zavedamo, da leži odgovornost bodočnosti na nas, da ležijo v bodočnosti pogoji našega življenja. Zato ne bomo podobni tistemu učenjaku, ki mu je prišla postrežnica povedati, da je streha v plamenih, pa je odvrnil, da njega gospodarstvo ne zanima. Pri nas moramo stremeti le globokim, resničnim, velikim ciljem. Kultura mora biti, na kateri mora sloneti naša politika, ne pa obratno. Svojim telesnim potrebam, svojim nagonom ustreže človek kmalu, svojim duševnim potrebam nikoli. Dočim stremi telo k zadostitvi najnujnejših vitalnih potreb, išče duša trajnega zadovoljstva, harmonije. In ravno zaradi tega so pravzaprav duševne sile tiste, ki gibljajo življenje, tiste, ki ga pomlajajo. Kultura gre svojo pot, kakor luč je. Njena sila je v tišini in svetlini. Ne hrumi kakor življenje, ki mu postavljajo vsak dan ponosnejše stavbe. Tudi jih kultura ne zahteva. Ona sama je stavba nad stavbami, stavba brez težne duševnosti, stavba misli in duha, ki ne vzame lakomnikom zemlje niti pedi. In to je njen ponos. Večna je in povsod je. Vedno bdi nad nami, kakor svetal cilj, proti kateremu moramo iti. Ne bomo se ozirali na one, ki prodajo za skledo leče svoje prepričanje. Tudi na one ne, ki ga sploh nimajo. Le za resnost in poštenost sobojevnikov nam gre. Tudi ne moremo nikomu izmed njih obljubljati raznih ugodnosti, ki jih sami nimamo. Tudi ne pravimo, mi smo, ki vas vodimo v obljubljeno deželo pravice. Ne mi, ampak vsi, ki se bodo borili za poštenost, odkritosrčnost in načelnost v življenju, pripomorejo k razvoju. Naše pozitivno delo bo absolutna zmaga nad slovensko kulturno lažjo. Kličem vas. Kličem vas, uporniki zemlje in ognja, brate nevihte in brate viharja, brate potopov in zlomljenih ladij, brate vseh strtih evropskih src. Kličem vas, brate te zemlje teptane. Glejte, tam travica je zazelenela. Zazelenela je in zaživela,
bratje vseh strtih evropskih src. O, da ljubezen bi se prebudila, kakor ta travica v srcih steptanih, od srda zastrupljenih in od sovraštva, da bi ta pesem visoko zapela, travica drobna, ki je zaživela. Kličem vas, bratje vesoljne ljubezni. Velika ideja pozitivnega, konstruktivnega dela, ki naj zgradi človeštvu svetišče človečanstva, lahko prepreči vse svetovne in tudi lokalne vojne. Ne glede na to, da vsi državni zakoniki obsojajo v istem dušku umor ter v istem dušku zapovedujejo pokorščino vojakom v vojni, ter ne glede na to, da je celo cerkev, ki je s tem dokazala, da je njeno kraljestvo bolj od tega, nego od onega sveta, zakrivila veliko krivdo vojne, poudarjajoč in nalagajoč vojaku dolžnost, da služi. Ne glede na vse to, se bo človeštvo zavedlo, kaj je vojna. Človek spoznava. Naj kraljujejo Neroni. Človek spoznava, da so Neroni. Naj kraljuje sila nad onemoglostjo. Človek spoznava. Zdaj šele ve, kaj potrebuje. Zmaga resnice v kulturnem, humanizma v gospodarskem, pravičnosti v socialnem življenju bo največji triumf sodobnega človeštva. Odprite okna, odprite duri. Osvobojeni človek prihaja. Poklonite se njegovemu trpljenju, pokleknite pred njegovim ponižanjem, pozdravite njegovo silo. Kajti iz trpljenja se je rodila radost, iz ponižanja poveličanje, iz sile ustajenje. Veliko trpljenja je bilo, veliko ponižanja. Ali ne radost, ne poveličanje nista ustala iz njega pri nas. Jaz pa prinašam radost, poveličanje in ustajenje. Ogen smo, ki mora izgoreti, izžareti v to temo, da jo razsvetli. A ogen ni materija, ampak poslanstvo. Zato se ne bojimo prav nič smrti. Smrt je naše poslanstvo, smrt gnilemu, strašnemu življenju. Zato je naše poslanstvo, poslanstvo prisotnosti. Iz pesmi silnih. Silni so oni, ki ne poznajo lastne koristi in so jim srca odprta kot smehljajoči travniki. Silni so oni, ki se ne uklonijo, ki se ne zlomijo. In ti premagajo svet in ne umrejo. Krasti človeku najneobhodnejše življenjske pravice, onemogočati in zavirati razvoj, dušiti jezik, to so gesla nacionalizma. Njegova etika je pravica močnejšega. Danes pa je doba zahajajočega nacionalizma. Še se napenja in uspenja, da bi oživel, da bi še enkrat zavzel svet, a za manj. Zavest pravice je premočna, preočitna. Nacionalizem nima več moralne moči, da bi služil ideji. Zato služi oblastnikom. Država je skupina ljudi, ki si urejajo svoje materialne potrebe tako, da lahko čim svobodneje živijo svojo izpopolnitev, svoje ideale duše. Torej je bistvo države sredstvo, ki omogoča ljudem duševno življenje. Zato je njen namen zmanjševati vse napore v človeku, ki ga obračajo v golo materialistično življenje. In njen cilj je socialen. Omogočiti, da se vsak posameznik razživi in zaživi tudi pravo, resnično življenje. Ker je narod primaren, nacija sekundarna, država terciaren pojav, je jasno, da se narod, ne nacija, ne moreta ravnati po državi, marveč narobe.
Kajti država ni cilj, ampak sredstvo. Kadar se narod zave svoje narodnosti, postane narod nacija. Zato kulturna avtonomija ni nikak privilegij ali milost, marveč dolžnost, ki jo mora država upoštevati, če noče, da postane njena oblika čim bolj razvoju nasprotna. Razvoju nasprotne oblike se namreč zrušijo. Stranka, vlada, to je orodje, a vest je mojster. Šele mojster, ki ga uporablja, lahko kaj napravi. Kdor pa vest zatira, bo kriv njenega razdejalnega ustajenja. Človeka spoznaš šele takrat, kadar ima v rokah oblast. Oblast je preizkušnja etične moči v človeku, ki stremi za tem, da ustvarja poštena dejanja. Z vseh strani grozijo mladini stranke in čas je v taki depresiji človečanstva, da se meri človeka po strankarskem pripadništvu, ter da se mu celo potem dovoljuje življenje ali zapoveduje smrt. Tako so gospodje politiki, predstavniki milega naroda in lepe naše domovine zavozili tako daleč, da so zamenjali državo in stranko. Gospodje politiki seveda gledajo mladino s svojim kritičnim očesom. Oni jo smatrajo za material, dočim je mladina življenje samo, seme življenja. Najbolje je, da bi izdali vladni pristaši katekizem, kakšen mora človek biti, če hoče biti državotvoren. Dalje je najbolje, da kar zaustavijo tek zgodovine, da preprečijo razvoj in diferenciacijo, ter da prepovedo sociologijo, ki se je razvila že do popolnoma novega pojmovanja človeške družbe in ki je človek kot tak osrednje jedro. Dalje je najbolje, da prepovedo vsako naprednost, ki prekaša njihovo naprednost. Sploh najbolje, da prepovedo še misliti. S tem se prične ta zlata doba in mir v deželi, pod geslom naprednosti, seveda. Naše ljudstvo si je v davnosti ustvarilo predstavo, da v tujini cvete sreča, zato ker temu ljudstvu ni cvela sreča. Ljubilo je svoj dom, cenilo je pa le tujino. Prišlo je v našo zgodovino ono znamenito samo podcenjevanje, ki je že a priori kvarno in rušiteljsko za vsako živo akcijo. To dediščino je v veliki meri podedovalo naše neizobraženo, melanholično malomeščanstvo, ker se mu ni ljubilo orati ledine doma, ter se je raje usedalo za tuje polne mize in zatajevalo. Slovensko malomeščanstvo je v svoji melanholični resignaciji ali pa v svojem egocentričnem samoljubju postalo nesposobno, da nosi plodne ideje za bodočnost. Njegovo slovenstvo je slovenstvo trenutka. Tovariši in tovarišice, najlepše pozdravljeni na forumu 21. festivala Sanje. Forum smo naslovili Kriza človečanstva. Na danes zaključujemo, kot sem povedala, 21. festival Sanje. Četrti dan poteka, malo smo že utrujeni, ampak tako kot nekdaj partizani, tako kot uporniki v vseh časih se ne damo in ostajamo do konca prisotni in videnski. Poskušamo biti videnski v svojih dejanjih in v svojih besedah.
Zven uporne misli daje ritem letošnjemu festivalu Sanje, ki že, kot sem dejala, je 21 let, odpira prostor človečnosti in svobodne biti, daje krila domišljiji in prosto pot viziji. Nad njim pa letos še posebej močno žari svetla zvezda videnske misli, ki jo izpričuje Kocbekov partizanski dnevnik. To je največje in najobsežnejše knjižno delo založbe Sanje doslej. Zanj pa je posebej zaslužen urednik in direktor založbe Sanje Rok Zavrtanik. Zasvetilo pa je prav v teh dneh in morda ga bo kdo od vas sabo odnesel tudi domov. Danes bodo z nami, torej na forumu Kriza človečanstva, doktor medicine Biserka Ilin, doktor Andraž Teršek in Domen Gorenšek. Povezovala pa ga bo svojo kombinacijo tega žametnega in odločnega glasu naša draga Nada Vodušek, ki je zelo, zelo pripomogla k temu, da je letošnji festival Sanje zaživel in da bo odmeval v času in prostoru. Tako nad nami naj tudi potem, ko bomo zapustili to prelepo okolje Briških gričev, naj nad nami sveti sijajna zvezda, naj bodo z nami kresnice teh kresnih noči in naj piha veter prebojenja. Najlepša hvala in srčno dobrodošli. Kdaj ste zadnjič slišali resnico? Kdaj ste zadnjič govorili resnico? V teh zvezkih je resnica in samo resnica. Moja resnica, pa vendar resnica. Morda jo bodo čez 100 let učeni ljudje zbrali in izdali v debeli knjigi in jo ponosno prebirali, misleč, da poznajo resnico. In bodo neke kresne noči praznovali izid te knjige in njeno 100 let staro resnico. Pred svojo pa si bodo, kot vi danes, zatiskali oči. Vseeno vam rečem, poglejte svoji resnici v oči. Povejte jo na glas. Zdaj pa vabim na oder, ki to ni, na stole naše spoštovane goste, doktorica medicine Biserka Ilin, doktor Andraž Teršek in Domen Gorenšek, prosim, da se mi pridružite na forumu. Pridružujem se Andrejnemu lepemu in srčnemu pozdravu in vas pozdravljam tudi sama. Ja, res smo že malo utrujeni, ampak nismo obupani, ker smo borci in ker smo veseli, da nam mladi ljudje nastavijo ogledalo, v katerem uzremo svoje resnice, včasih pa tudi neresnice. Ko je Giorgio Agamben, ko se sprašuje in se je vprašal v svojih besedilih zadnjih 2 let, kolumnah, ki jih je večinoma objavljal le na svoji spletni strani, kajti časopisi mu zelo kmalo njegovih tekstov, kritičnih tekstov o pandemiji, niso hoteli več objavljati. Ob tem, ko se sprašuje, tudi natančno analizira vse, kar se nam je ti 2 leti, ki trajata že več kot 2 leti, dogajalo. Namreč, kaj vse smo sprejeli? Sprejeli smo distanco. Sprejeli smo maske. Sprejeli smo virtualno življenje namesto resničnega. Sprejeli smo laž, da je naš bližnik kužen in zato nevaren in se mu moramo izogibati. Ko rečem sprejeli smo, mislim na večino. In kaj bo ta večina storila zdaj, ko se vse skupaj nadaljuje in ne misli prenehati, ne vem. Kaj bo storila in kaj lahko stori manjšina?
ki se temu že ves čas upira, tudi tega ne vem. Zato se postavlja vprašanje, čemu smo sploh danes tukaj? Zakaj sploh še debatiramo? Ko pa vendar vse kaže na to, da proti močni spregi ekonomije, kapitala in politike nimamo več orodij. Ampak v teh usodnih dneh bi morali nositi vsi srca v dlaneh, če si sposodim vers Karla Destovnika Kajuha, in vendar je smiselno delovati, premišljati in vsaj vsak zase in za svoje bližnje poskrbeti, da ne bomo postali novodobni sužnji in tlačani. Čemu torej razpravljati? Ravno zato. Zato, da vzamemo orožje in orodje sovragu iz rok. Zato, da jih razorožimo. Zelo sem vesela mojih današnjih gostov in prva tema, za katero verjamem, da nas vse zelo ne zanima, ampak pekli v teh dneh in se zelo hitro približuje, je tema sprejetja zakona o nalezljivih boleznih, ki bo, kot kaže, sprejet po hitrem postopku oziroma obravnavan po hitrem postopku brez javne razprave. In seveda se poraja kar nekaj vprašanj. In želela bi, da moji sogovorniki, ki so ta zakon prebrali, natančno pregledali, se pravi, mi nismo ljudje, ki govorimo tukaj nekaj na pamet, nismo nikakršni zarotniki, ampak želimo stvari, ki se nam ponujajo, ki nam jih ponujajo, razumeti in se z njimi strinjati ali pa imeti tudi svobodo, da se s tem ne strinjamo in da to svoje mnenje na glas povemo. In to je tista svoboda, za katero se je vredno boriti. Andraž, vi, aha, ti, na ti smo danes. Ja, smo pa ti si precej natančno preštudiral, tudi objavil veliko, veliko že opozoril in besedil, ampak vendarle je videti, kot da moramo vedno znova ponavljati ene in iste stvari, zato da dosežejo dovolj ušes. Zdi se, kot da je neka gluhota tam zunaj, ki se je ta opozorila ne dotikajo, ne dotaknejo. V tem smislu ni nobene razlike s časom pred tem. Ne? To je temeljna značilnost, ok, danes govorimo zaenkrat uvodoma bolj pretežno o pravu. Ne? Prav, čeprav razumem, tako da zdaj res govorim kot pravo. Ja, začeli bomo ja, na področju okay, prava, okay, kar ja, zadeva ta ja, zakon, ki nam ga želijo pač usiliti, potem pa bi seveda o tem zakonu želela, da tudi Biserka z medicinskega vidika spregovori, ja, kot si že spregovorila v parlamentu. Ne, prosim. Zato ker ravno to sem, je, ravno to je moja poanta. Ves čas se pogovarjamo o enih in istih stvarih. In za me da, tema tega enega izmed najdaljših členov v zgodovini obstoja zakonov v Republiki Sloveniji, mislim, o tem se nikaj pogovarja. Med mislečimi in obveščenimi ljudmi se o tem ni več kaj pogovarja. To sam nekaj je, ker je tako, kot je bilo prej, nič drugače in posebne pozornosti med ljudmi, ki vedo, za kaj gre, si to res ne zasluži. Ne? O tem zakonu dejansko lahko rečemo samo to, da je samo povzetek, ki se trudi biti nekoliko mehkejši povzetek z rabo posameznih besed, treh, štirih ključnih samostalnikov, tistega, kar je bilo dve leti pa pol. In v tem smislu je ta člen že takoj uvodoma ob nastopu te nove oblasti dokaz, da je ta nova oblast o tej temi kot temeljni predvolilni temi naslavljala javnost z tesnim držanjem fig s prsti obeh rok. In to je vse, kar lahko rečemo o tem zakonu. To je povzetek tistega, kar smo imeli dve leti pa pol. Tisto, kar si pa rekla na začetku, da delamo, pa apeliramo, pa prosimo, pa pišemo, pa analiziramo, pa se nič ne prime. V tem ni nobene bistvene razlike s časom pred COVID,
covidnim režimom. Ne, recimo, jaz v svojem življenju bi preštel mogoče mal več kot na prste obeh rok, ko je šlo za kakšna velika pravna vprašanja, ki so bila tudi v nekem trenutku družbeno zelo aktualna, se pravi politično, medijsko, da se o tem tudi pisalo, bi lahko, mislim, da ne bi rabil več kot prste obeh rok, da bi naštel primere, ko smo dejansko nekaj dosegli. Ne? Tisto, kar je pri tem zanimivo je, in to jaz vse svoje življenje poudarjam, to sem tudi vedno poudarjal pred študenti, nikoli, to je zanimivo, nikoli ni šlo in še vedno ne gre za neka velika zapletena vprašanja. Ne? Ali pravno zapletena vprašanja, ali filozofsko zapletena vprašanja, medicinsko, gre za banalne stvari. Ne? In tudi pri teh najbolj banalnih stvareh se nič ne premakne, se nič ne zgodi. Te deplasirane odločitve so se vedno sprejemale in se še vedno sprejemajo, žal tudi pri najbolj banalnih, enostavnih pravnih vprašanjih. Ker tudi v teh vprašanjih ni kaj veliko za razglabljati. Ali veš, ali pa ne veš. Razumeš, ali pa ne razumeš. Vmes ni manevrskega prostora. Tisto, kar pa mene ne šokira, ampak torej ni me presenetlo, kar pa ne pomeni, da ob tem nisem čutil velike zadrege in nelagodja, je to, je spoznanje, s kakšno lahkoto se je sodna veja oblasti, žal vključno z ustavnim sodiščem, ki je rak postalo rak rana ustavnega reda in pravnega sistema, s kakšno lahkoto se je sodna veja oblasti odpovedala na eni strani svoji moči in avtoriteti, kot sodne veje oblasti, ki mora temeljiti na moči argumenta, ne argumentu moči, in s kakšno lahkoto se je odpovedala tistmu, ker pravniki razumemo vladavina prava kot koncept. Naprimer, na eni strani, bom dal dva primera, na eni strani recimo ustavno sodišče. V pravu je pač tako, ne? Tudi ni treba imeti za to pravne izobrazbe. Ne? V pravu se zgodi nek postopek in v tem postopku nastopata dve strani, ki zatrjujeta, zato pride do spora, diametralno različna stališča. Zmaga ti mora tista stran, ki uspe svoja stališča bolj prepričljivo utemeljiti. Za to prepričljivo utemeljevanje imamo pa v sodnih postopkih dokazni postopek in dokazne standarde. Se pravi, tisto, kar zatrjuješ, moraš dokazati in to moraš dokazati z določeno mero verjetnosti. Najmanj, da je bolj verjetno, da je tako, kot pa da ni tako. Tukaj je prišlo do odpovedi sodnemu postopku kot takemu. Do odpovedi dokaznemu postopku in vsem dokaznim standardom. Na eni strani imamo nas, pobudnike, pa še druge pobudnike, to ni samo Domen pa jaz, to so tudi državljani, pa drugi odvetniki, pa tako naprej, ki zatrjujemo že dve leti pa pol eno in isto in zato navajamo tudi dokaze. Teh dokazov je vedno več in danes smo že na točki, ko imamo celo neizpodbitne znanstvene dokaze tistega, kar smo na začetku zatrjevali z nekoliko med znanstvenimi dokazami in te dokazi so iz najbolj renomiranih znanstvenih revij Evrope in tega sveta. Celo tistih, na katere se sklicuje tudi sama medicinska oblast, kadar se na kaj sklicuje. Na drugi strani imamo pa državo, ki jo v tem primeru predstavlja Ministrstvo za zdravstvo in ta glasnogovornica strokovne posvetovalne skupine vlade, ki ne operirajo z nikakršnimi dokazi. Na eni strani je recimo, bom sam zase rekel, 5 visokih škatel znanstvenih verov in dokazov zloženi ene na druge. Zdaj imamo tudi že knjige, ne? Zdaj nimamo samo analize, študije. Na drugi strani je škatla, ki jo je do danes predložila država in ta škatla je več kot prazna.
je čist prazna, noter pa na dnu te škatle sameva en sam tekstič, ki ima 8 tipkanih strani. In ta tekst govori o ukrepih, covidnih ukrepih iz leta 2020 v francoski Gvajani. To je vse, kar je država z vso uradno medicinsko stroko do danes predložila na ustavno sodišče kot protiutež petim našim visokim škatlam papir za papir znanstvenih dokazov in te dokazi se še množijo. Ustavnega sodišča to ne zanima. Na drugi strani delovna in socialna sodišča, škoda, ker ni danes tukaj Marka Blatnika, mojega kolega, ki se ukvarja z delovnimi in socialnimi spori vsak dan od 8. zjutraj do 11. zvečer, delovna in socialna sodišča so se tako zelo odpovedala logiki, razumnosti, pameti, vladavini prava, argumentaciji, dokazovanju, dokaznemu standardu, da so dobesedno, tako kot si rekla, tudi sama prevzela v popolni odpovedi vladavini prava in svoji avtoriteti to logiko, da danes človek s tem, ko je, v trenutku, ko zapusti stanovanje, predstavlja neposredno grožnjo drugim ljudem. Človek je zdrav. Neposredno grožnjo drugim ljudem. Iz banalnega razloga, recimo samo zato, ker nima obrazne maske, ali pa samo zato, ker ni dobil v roke potrdila o nekem testu, za katerega cel planet ve, da sam po sebi apsolutno ne pomeni in ne odraža popolnoma ničesar, ali pa zato, ker roko ni nastavil biološkemu strupu. Torej, popolna odpoved vladavini prava in naj mi še toliko dokazujemo, da v pravu že per se, samo po sebi, ne obstaja koncept ali pa doktrina človeka kot neposredne nevarnosti drugemu človeku. To v pravu ne obstaja. Naj mi to še toliko zatrjujemo, naj navajamo še toliko znanstvenih člankov, gradiv, ki se kopiči, sodišča na koncu odločijo, da je delodajalec, naprimer, to je najpogosteje, iz upravičenih razlogov krivdno odpustil delavca, ker ta bodi si ni nosil maske ali se je upiral testiranju. In na koncu se zgodi celo to, da ta delovec pride na zavod za zaposlovanje. Na zavod za poslovanje pride zato, ker bi želel nadomestilo za brezposelnost. In na zavodu za poslovanje mu izdajo odločbo, ker piše, da ni upravičen do nadomestila za brezposelnost, zato ker zakon določa, da nisi upravičen do nadomestila za brezposelnost, če si bil odpuščen iz krivdnih razlogov. In ustavnega sodišča to nič ne zanima, pa načelo socialne države. In ustavnega sodišča to še vedno ne zanima, niti potem, ko je že samo sprejelo odločbo, v kateri piše, da so bili vsi ukrepi nezakoniti in zato neustavni, ampak kaj čmo, če imamo tam take genialce, da pride predsednik ustavnega sodišča na javno RTV v oddajo Odmeve in izreče stavek, ki pa je mene šokiral skozi drobovje in vse atome in celice navznoter pa še enkrat ven. Ko predsednik ustavnega sodišča izreče stavek, presodili smo, da je bolje, da imamo neke odloke, kot pa, da ne bi imeli nobenih odlokov. S takimi ljudmi se jaz pravo ne morem pogovarjati. Ampak on je predsednik ustavnega sodišča. Skratka, smo v situaciji, ko dosedanji postulati prava odpovedujejo, ne delujejo, se jim inštitucije, ki bi morale skrbeti, za to odrekajo. Zaradi ljudi, ki nimajo integritete in hrbtenice. Ja, ampak kaj lahko in si ne upajo udariti po mizi. Mi lahko tle pljuvamo čez te ljudi, bom uporabila to besedo, ne kritiziramo, lahko se kregamo, pljuvamo, lahko jih kritiziramo, spremeni za sud je treba sodišča še bolj. In kaj se to je poanta, ne manj, recimo, še bolj. In kaj počas bo mogoče treba tudi šotoriti pred sodišči, ne samo pred parlamentom. Ker to, to res nikamor več ne gre. Kolesarjat je dosegal svoje, dobil je svojo oblast, za naslednjo sredo se sicer obetajo nekakšni protesti, zbiranje pred parlamentom kot opozarjanje na to, da ta zakon potrebuje javno razpravo, ampak to, kar si dobro načel zdaj, ne, in kar mene recimo ta trenutek zanima, ker sem že popolnoma utrujena od načelnih teoretskih debat, s katerimi v dveh letih nismo prišli nikamor, mene zanima
to, kar si omenil, usoda posameznika, človeka, ki se ni želel cepiti, je zaradi tega izgubil službo, zaradi tega ne more dobivati podpore, se pravi poseganje v neko temeljno pravico človeka, da živi. Poseganje v življenje kot tako. Da. Poseganje v integriteto človekovega telesa. Da. To so stvari, ki mene najbolj bolijo. To so stvari, zaradi katerih včasih ne morem spati in to so stvari, zaradi katerih sploh ne morem več debatirati, a ne? Da. In... Ja, da, sej smo na istem, ampak se vrtimo v krogu, a ne? In zdaj izstop iz tega čarnega risa bo potreben, ker sicer bomo morali izbežati. Kam? Ja, ampak kvalificirana večina ljudi je na dopustu. Kacin je imel prav, Kacin vsaj enkrat ni lagal. Ja. Uživajte, doktor lahko. Prav, dober, in dajmo se malo hecati. Morda, vsaj enkrat ni lagal in ljudje so na dopustu. In jih bo to začel zanimati spet šele jesen. Ja, mislim sej, jaz se strinjam z Andražem vse, kar je povedal. S tem, da mogoče nisem toliko črnogled v bistvu. No. Jaz sem to pred volitvami pričakoval. Jaz sem pričakoval, da bo ta nova oblast, ta, ki je sedaj nastopila, seveda skušala vse te ukrepe, ki so bili protivstavni, ugotovljeni na ustavnem sodišču, skušala nekako lokalizirati z zakonom o nalezljivih boleznih in po potrebi še z drugimi zakoni v bistvu. Tako da ta zakon o nalezljivih boleznih, s katerim ste začeli v bistvu razpravo, zdaj, tukaj ne gre za neke bistvene spremembe, ne? Zdaj, bodo mi realni. Oni so dali točno to, kar so obljubljali ven. Oni bodo uprostili sankcije za zbiranje, za prepoved zbiranja ne bo glob, pa tako naprej. Vse ostalo pa praktično ostaja isto, a ne? Tako da zelo lepo politično so speljali zadeve. Ampak jaz recimo kot odvetnik, jaz sem navajen bil do leta 2020 operirati z dejstvi in dokazi, a ne? Ne na podlagi zaupanja. Ne? Ker če bi jaz prišel na sodišče, pa bi rekel pred letom 2020, zaupajte mi, moja stranka ima prav, pa govori tako, me nekam poslali, a ne? Že na prvem naroku, če bi prišel brez dokazov. Ampak zdaj pa na zaupanju temelji vse. Na zaupanju temelji znanost, na zaupanju temeljijo naši pravdni postopki praktično in družinski postopki in vse temelji na nekem zaupanju neke znanosti, neke stroke, ki pa ni stroka, ki bi imela konsenz. Je samo tista najbolj prisotna, slišana stroka strani določene skupine ljudi. In zdaj, če bi mi skušali argumentirano razpravljati, razpravo imeti, je prvi pogoj seveda to, da ti je to sploh omogočeno. Ne? Kontradiktorna razprava je lahko samo na ta način, da imata dva, recimo jaz pa Andraž v tem primeru, ali Gorkonja, Andraž pa jaz, da imava v tem primeru drugačna stališča in si jih lahko neposredno izmenjava in predstaviva dokaze, ne? Za to, kar govoriva. Če se pa nekdo vedno izogiba soočenjem, ne? Pa tako kot sem že povedal, to ni podcenjujoče do mene ali pa do kogarkoli, ampak je podcenjujoče do družbe kot celote. Ker družba tudi, tako kot vi tukaj prisotni, jaz mislim, da tudi tisti, ki se še ne upajo spregovoriti ali pa priti ali pa karkoli v tej sferi narediti, jaz vem, da se družba prebuja in da hvala Bogu, da smo imeli v Sloveniji, v bistvu da smo del tiste družbe, kjer zaupanje v oblast ni takšno, kot je nekje na zahodu Evrope, če me razumete. Mi smo bili dalj časa priča totalitarizmom in tako naprej, kot vzhodna Evropa in smo zelo v bistvu na zahodu, Nizozemska, Danska, države, recimo urejene, bojo rekli, kar koli bo oblast naredila, to bo naredil, ne? Vlada. Ker vlada že ve, kaj dela in dela v korist nas. Mi imamo vedno tukaj še vedno neko določeno stopno kritičnega mišljenja, ki dejansko na način, da smo prej sposobni zaznati, kaj se nam dogaja. In tako kot so se recimo naročevali z nas, spet bomo, imamo in ne vem kjer bal, zahodne države so to že obšle, mi bomo pa spet na Balkanu, pa v vzhodni Evropi,
obstali. Ne? Zdaj se je izkazalo, hvala Bogu, da smo to naredili. Ne? A veste, ker dejansko imate, se lahko spet, ne, s vremem bodo spet te slovenska internetna policija, ko nam preverja skozi to oštro, mednarodna, slovenska enota mednarodne internetne policije. No, ampak v glavnem, dejstvo je, da imate povečano smrtnost, umrljivost od novih različic omikrona v najbolj precepljenih državah trenutno. To je Portugalska, to je Anglija, zdaj ne reče Združeno kraljestvo, ker Škotska ni Anglija posebej naj bi imela probleme, ne? In te druge države. Zdaj, če se lahko vrnem recimo tako nazaj, glede zakona o nalezljivih boleznih in ukrepih. Glede, če bi vse te ukrepe, ki smo jih mi doživljali zadnji dve leti, da bi se vi zbudili recimo 1.1.2020, pa bi dobili takoj, ne smete v trgovino brez maske. Prav, vi praznujete novo leto, silvestrovo, ne smete se gibati izven občine, lahko greste v službo samo, če ti dajo palčko v nos, pa če vidite, da nisi točno na neki sil, na neki virus pozitiven. Lahko ustanete, lahko sedite, se upravičujem, za mizo in jeste, ko pa v istem prostoru ustanete, si morate pa namakniti, natakati masko, ker je prenevarno to. Ne? In potem, ko se spet usedete, lahko spet jeste. Prav, spet snamete masko in če je to epidemiološki ukrep, pa ne rabiš biti zdravnik za to. Ne? Če so takšni ukrepi epidemiološki, potem pač, lejte, meni lahko vzamete tudi pravno licenco, karkoli jaz mislim, da gre tukaj. Tukaj smo mi počasi. Zdaj, človeka ne moreš na en dan, tako kot sem rekel, zbudite se prvi, vsi ti ukrepi vas doletijo. To bi bili taki nemeri neslutenih razsežnosti. Ne? Ampak človeka se pač kot žavo kuha počasi. In počasi spreminjaš. In počasi, recimo, začneš ti, človek je sposoben marsikatere prilagoditve. Potem pa zgubljaš tiste človekove pravice in temeljne svoboščine, ki so ti zagotovljene z rojstvom. In to so svoboda gibanja, svoboda do zdravstvenega varstva, svoboda do dela, svoboda do šolanja, pravica do izobraževanja, pravica do izražanja misli. Zdaj je po zadnji varianti, je tudi Čajkovskega že, ne vem, vsaj ne še prepovedano, ampak vsaj nezaželeno poslušati. Ne? Mi smo v dveh letih prišli v tak absurd, v tako distopijo, da jo jaz težko dojamem. In to se vidi recimo tudi na sodiščih. Ne? Recimo za izdajo neke začasne odredbe, ko bi po pravilih običajno trajalo 3 dni, 4 dni, se v postopku, ko gre za cepljenje nekega recimo mladoletnega otroka, vem, dopoveduje že to v tretji klinični fazi, da to ne gre za, če je mladoletnik star 15 let, da ne gre za zakon skladno z zakonom o, skladno z družinskim zakonikom in zakonom o pacientovih pravicah, da ne gre za standardni zdravstveni poseg, pač pa za poskus na ljudeh. Pravno, formalno je to in me ne bo noben prepričal. Ne? In da ne more izdati prepovedi, oziroma da neko sodišče ne more dojeti tega, da ne gre za standardni poseg, kjer bi lahko odločil mladoletnik o tem in ga vabi na obravnavo. Ne? V redu, ampak potem dajte povedati, ta mladoletnik je del kliničnega preizkusa in tako kot s Pfizerjevi dokumenti, s kateri zdaj že razpolagamo v bistvu, dajmo jim vse to predložiti. Lepo recimo podpisali, informirano soglasje boste imeli, kaj se zna zgoditi, vemo nič ne o učinkovitosti, o varnosti, še zdaj ne, zbirajo se še podatki, če ste noseči, pač ne smete biti udeleženi v teh raziskavah in tako naprej. Ne pa, da minister za zdravje tekom epidemije, pandemije, poziva vse nosečnice in mlade ženske, naj se pridejo cepiti, ker je cepivo učinkovito in varno. In da hkrati podpiši izjavo, da prevzemajo sami še svojo odgovornost. Vsak in hkrati podpišejo, da prevzemajo odgovornost in da se cepijo na lastno željo. Zdaj mi povejte, na lastno željo se nekdo cepi,
Kakšna lastna želja je to, če ne moreš iti v službo ali pa če ti delodajalec grozi za izgubo službe? Ne? Dajte malo, dajmo malo, samo malo kritičnega mišljenja v bistvu tukaj vključati in v bistvu je to, da jaz vem, da te zadeve daleč od tega, da bodo uspešne. Vedno več ljudi se prebuja. Edino, kar je pa problem, je pa pri tistih, ki so dejansko mogoče naredili napako, pa ne po svoji krivdi, po krivdi drugih, pa ne vem, če je napaka, ker nisem zdravnik, tako da me navajo spet, lahko da so super cepiva, prav, lahko da so najboljša iznajdba, vse, ne bom govoril. Pri tistih bo, pojma nimam jaz, ampak pri tistih bo najhujše sprejet, a veste, ker če enkrat otroka cepeš tudi, bo še vedno, je to obrambni mehanizem tist, ki v bistvu boš iskal vse druge razloge, kaj je narobe, ne to, da si škodoval svojim dejanjem nekomu. Ne? Tako da, tukaj mislim, da je to tista ločnica, kjer je treba, ki jo pa mi še nismo dosegali in kjer je treba pa reči dovolj. Mladoletnikov, sploh pa otrok, toliko delač pa ne gremo. Hvala Bogu, pri nas jih ni še ne vem koliko precepljenih. Ti zase že lahko odgovarjaš. Ne? Za otroka, za svojega otroka je pa ta odgovornost, vsaj pri meni pa mislim, da je pri večini vas še toliko bolj potencirana. In to je tisto, kar se morajo zavedati tudi vsi te, ki so zadnji dve leti pavšalno pozivali na cepljenje pred trgovske centre. Noben od njih ni zaščiten pred pregonom za taka dejanja. Mora biti tim pregonom. Ta pregon kar tako ne zastara. Andraž, mislim, da se to ja, strinjamo. Upajmo, da je res tako, čeprav, kot jaz vidim, ne kaže najbolje. Še posebej, ker se nam očitno že obeta, je že na nek način izvoljena, čeprav volitve bodo šele jeseni, ne, nova predsednica, gospa pravnica Nataša Pirc-Musar, ne, ki pravi, da pravica do necepljenja ne obstaja. Ne. Torej, pač... A ne, in yes. tako kot so mediji ljudem na krožniku pripeljali, koga morajo voliti v parlament, pač zdaj so že začeli s kampanjo in glejte, plačam rundo vsem pa še v njim okrog, če se ne bo zgodilo, da gospa Pirc-Musar ne bo postala predsednica države. No, yes. Rekla je več kot to. Rekla je tudi, da so ljudje, ni uporabila imen, ampak mislila je nas. Rekla je, da ljudje, kot so Domen, Biserka, jaz in mnogi drugi, da mi smo ljudje, ki še vedno mislimo, da je zemlja ravna ploska. In jaz kar privoščim slovenskim volivcem in volivkam to in tako predsednico. No, tukrat jim to močno privoščiš. Privoščiš vsem nam, ne, tako da tukaj ne soglašam s tabo. Mi za nas je pa drugače. Mi pa definiramo svoj odnos do takih funkcij kot antiteza. Ne? Tako kot bi rekel, Domen bi rekel, najboljši kandidat za ustavnega sodnika je ta, ki ne dobil v parlamentu nobenega glasu. Jaz sem jih dobil preveč, ne? Zato sem že slab kandidat. Ne? Mi smo antipod temu, ne? Bi se morda zdaj vrnila k temu, kar je Domen prej omenil, ne, ta odgovornost, čigava je v primeru cepljenja predvsem otrok in nosečnic in še kakšnih drugih, recimo starejših, ki tudi niso vedno po lastni volji in po lastni odločitvi bili deležni tega. Ne. Zdaj se je vendarle že pojavilo dovolj nekih raziskav, podatkov, ki pričajo o tem, da se pojavlja veliko stranskih učinkov. Odgovornost zanje je iz proizvajalca prešla na državo, ki pa se seveda te odgovornosti otepa, bodi si zaradi plačevanja odškodnin, bodi si pa zaradi tega, ker preprosto ne priznavajo povezav. Ne. In tukaj so zdravniki v nekem zelo nezavidljivem položaju, ker bi morali, ne, po svoji etični zavezi in po svoji poklicni dolžnosti vse te stvari prijavljati, pa jim je ta pot izjemno otežena. Ne. Je, dejansko izvirni greh je nastal nekje
80-ih let prejšnjega stoletja, ko je ameriški kongres razrešil odgovornosti, kazenske in odškodninske odgovornosti proizvajalca cepiv. Prvo jim je omogočil, da z bistveno nižjim varnostnim standardom registrirajo cepiva, kot to velja za zdravila, kar pomeni, da cepiva nasploh, tudi ta obvezna za otroke, niti približno ne dajo skozi takšno varnostno preverjanje kot zdravila. Ne? Seveda ta varnostni standard je še bistveno nižji, če se odobri cepivo v takšnih kao urgentnih stanjih, kot je epidemija. Takrat se ta varnostni standard še bistveno zniža. In jasno, proizvajalcem se to zelo izplača, namreč oni lahko proizvedejo izdelek zelo vprašljive kakovosti, nimajo nobene hude motivacije, niti da jo testirajo, ker pač ne kazensko in ne odškodninsko ne odgovarjajo za posledice. In kaj se tu potem zgodilo? Na začetku seveda so proizvajalci cepiv imeli ogromne izgube, ker so morali izplačevati velike odškodnine. No, potem po tistem je ta inicijativa bila sprožena v tem ameriškem kongresu in je kongres izglasoval razrešitev proizvajalcev te odgovornosti in ta odgovornost je prenešena na državo. In kaj se zdaj dogaja pri nas uporabnikov? Če se zgodi stranski učinek, blag, prehoden, lahek ali pa tudi doživljenjsko, ali pa tudi življenjsko ogrožujoči, dejansko bi mi morali to prijavljati kot zdravniki oziroma pacijenti nam, mi pa državi, ampak se odškodnina pol izplačuje iz državne blagajne oziroma iz našega davkoplačevalskega denarja. Torej, to je že en nonsens, to je edini izdelek na svetu, v katerem proizvajalec ne odgovarja za škodo, ki ga njegov izdelek povzroči, ampak se ta odgovornost odškodninska in kazenska prenese, oziroma samo odškodninska, na državo. Že pri teh obveznih cepivih, ko sem delala 7 let v somatski medicini, sem že v parlamentu pred letom in pol opozorila, da smo vsakih tog časa bili opozorjeni, da pravzaprav naj prijavljamo samo tiste stranske učinke, ki se pojavijo v prvih dnevi, kar pomeni glavobol, vročina in bolečina na mesto boda. Za tiste druge pa nekak nismo kompetentni. Ne? To bodo pa drugi. Ne? Takrat mi tu tudi ni dišalo. Mi se zdelo, da nekaj ni ok. Ampak to je bilo neko nepisano pravilo, katerega so nas neuradno zmeraj znova opozarjali. Kaj se pa zdaj dogaja s temi COVID cepivi? Kot če bi neka podobna navodila dobili vsi zdravniki, ne samo pri nas v Sloveniji, na celem svetu. Ljudje po cepljenju, ali neposredno, ali kmalu, ali tudi po nekaj tednih, ali mesecih, ko se pojavijo blagi ali pa tudi zelo hudi stranski učinki, se obrnejo po pomoč zdravnikov. Povsod je odgovor zdravnikov naslednji. Ne vemo, česa je, ampak od cepiva zagotovo ne. Meni je to prižgalo rdeči alarm. Jaz kot zdravnik, če sem v praksi in pride k meni pacijent s težavami, jaz se moram posvetiti pacijentu, poskušati raziskati, kaj je vzrok njegovih težav. Seveda, če se je cepil, je en od možnih vzrokov tudi cepljenje. Ne rečem, da je posodni zmeraj, ampak en od možnih vzrokov je tudi to. In dajmo raziskati, dajmo videti, dajmo prijavljati, dajmo evidentirati, dajmo voditi, ne vem, nek seznam teh informacij, ki jih dobimo. To se ne zgodi. Pacijenti naletijo zmeraj na to. Ne vemo, česa je, ampak od cepiva zagotovo ni. In isti ti zdravniki, ne vem, a so to navodila, a so ustrahovanja v zadju, ne prijavljajo naprej. Tudi so zdaj ugotovili že v večjih državah, da tisto, kar so prijavili, da nekak izgine iz evidenc. Torej, izgine iz evidence, zdravniki je prijavijo in primer, ki ga je prijavil.
in se sprašujem, kaj se dogaja. Zdaj, še ena stvar, ki je izjemno aktualna v tem trenutku in s katero se bomo morali spopasti, soočiti na tak ali drugačen način, je ta sloviti mednarodni sporazum o pandemijah, ki ga je pripravila Svetovna zdravstvena organizacija. Pa morda se približno vsi vemo, kakšna je bila je geneza Svetovne zdravstvene organizacije, ki je bila nekoč neodvisni posvetovalni organ, financiran z javnimi sredstvi, zdaj je pa v 80% že financirana s privatnim kapitalom, farmacevtskim kapitalom, z velikimi fundacijami, da ne omenjam imena, ki ga ne rada omenjam. Se pravi, da je ta temeljna funkcija Svetovne zdravstvene organizacije, ki je bila varovati ljudi, ne, se začela spreminjati oziroma se počasi spreminja v svoje nasprotje. Ja, jaz, če lahko, jaz bi se prej še v bistvu stavil pri, sem hotel samo še dodatno, ja, pri pravici do necepljenja, pa pri Nataši. Natašo jo pač osebno poznam, jer smo se, se tudi večkrat slišala, dobro, kada reke je tacga, ampak načeloma, ja, tukaj se, morda sta osebno ne, se jo vprašal. O tem se ne pogovarjava, o tem se v drugih zadevah se pogovarja, zato ko veva, da tukaj ne prideva skupaj. No, ampak če tukaj bi ravno prišlo do vrečenja. Prišla skupaj, v tem nimava pač istega mnenja. Vem, ampak tukaj bi lahko soočila različne argumente, morda pa bi prišla do nekega drugega rezultata. Ok, ampak jaz sem zdaj v čudnem položaju, ker to je moja kolegica, odvetnica, veste, ja, jaz ne moram zdaj tukaj, ko pač imamo različna mnenja. Jaz pa nisem v čudnem položaju. Jaz sem samo da končam. Jaz samo pač se ne strinjam s tem mnenjem in rečem pač, da pravica, tako kot lahko recimo kolegica reče, da pravica do necepljenja ne obstaja, lahko jaz rečem, da dolžnost cepljenja ali pa zbadanja z čimrkoli, kadarkoli, tudi ne obstaja. Ne? In da nekaj, kar imamo recimo prepovedano po ustavi Republike Slovenije, tisto, kar je po 18. členu prepovedano, ne? Torej pač biomedicinski poskusi na ljudeh brez informiranega soglasja, in da zdaj se lahko vsak od vas odpre stran naše javne agencije za zdravila in medicinske pripomočke. In imate tam vprašanje in odgovori pod razdelkom cepiva za COVID, cepiva proti COVID-u. No in v sedmem vprašanju v bistvu je kot odgovor na vprašanje, da v konkretnem primeru Helsinška deklaracija zaradi nekih uredb sprejetih na nivoju Evropske unije in direkcije pač ne velja. Zdaj, Helsinška deklaracija, upam, da veste, kaj je. Helsinška deklaracija je pač temelj za prepoved biomedicinskega raziskovanja na ljudeh, po kateri koristi znanosti nikoli ne smejo pretehtati nad pravicami in koristi posameznika, človeka. In meni lahko zapiše še 5-krat ali pa 10-krat, to v kakršnokoli uredbo, da gospa Ursula ali pa Evropska komisija, ki je političen organ, izvršilni političen organ. Paste, ta komisija, Evropska komisija kot izvršilni organ podaljšuje pogojna dovoljenja cepivom. In ne pristojni organ kot je EMA, ker gre spet za nek sui generis postopek v teh primerih. In če se vrne še enkrat nazaj, zakaj zdaj sprejem po hitrem postopku, to, kar ste vprašali na začetku, pa nismo prišli do tega, ne vem. Zato pač po enem stavku v predlogu zakona piše zato, ker pač ne gre za neke pomembne spremembe. Ne? Zdaj, po hitrem postopku, brez široke javne, po nujnem postopku, brez široke javne razprave, ker ne gre za neke pomembne spremembe. Okay. V glavnem, ne gre za neke pomembne spremembe, ok, pač tudi ustavno sodišče je naložilo nek rok, v katerem se mora uskladiti zakon z ustavo. Ampak ja, mi imamo tisoč in en zakon, od izbrisanih do ne vem kaj, ker se je usklajevalo 10 let pa tako naprej, pa ni bilo nobenih pretiranih problemov zaradi tega. Poleg tega,
Tudi ni nobene pandemije, ni epidemije. Vi ne veste, da nimamo razglašene epidemije že več kot leto in pol. Da. Pa, mislim, da leto dni. In da enostavno živeli smo pa tako, kot da bi imeli epidemijo v ta čas. No, ne? In še nekaj je, ne, da sem pravičil, ja, dokončajte. Ne, hotel sem reči to, da ravno zato, ne, ker pač to, kar je bilo imenovano pandemija, ki je nujnost tega postopka, je dejansko nikoli pandemija ni bila, a ne, ker definicija pandemije, kot je bila nekoč, pa se jo zdaj seveda želi spremeniti, ne, je pač nekaj, kjer je, oziroma se jo že spreminja, ne, je nekaj, kjer je res zelo veliko število ljudi ogroženih, je res zelo veliko ljudi umre, jaz se zdaj ne spomnim teh odstotkov, vi jih verjetno poznate, skratka, natančno se je vedelo, kaj v resnici epidemija je in v tem primeru ni šlo za epidemijo. A lahko par zadev? Prosim, seveda. To... Nekaj mora biti kristalno jasno. Domna razumem, ampak za razliko od njega, jaz ne bom rekel, da postavljam samo vprašanje zato, ker nisem epidemiolog ali pa zdravnik. Meni je vse v zvezi s tem vprašanjem do konca kristalno jasno. Zdaj bom odigral skrajno arogantnega moškega, ki je še mnogo bolj narcisoiden kot je sicer, ker če ne bi bil čistnač, ne bi mogel delati to, kar dela. Iz te teme sem jaz v zadnjih 2 letih pa pol nekajkrat doktoriral, neuradno. Jaz se v tej temi z predstavniki slovenske medicine, ki nastopajo v medijih, ne morem pogovarjati, ker preveč vem. Ob tem, da vem, sem tudi mnogo pametnejši od njih. Ne morem se pogovarjati ne z neko Bojano Pejović, ne z nekim posrečenim, simpatičnim Milanom Krekom, ki so ga iz Ulce prinesli gor. Ne, mislim, jaz se s tem, meni je vse jasno. To, kar mi je jasno, to probam tudi javno objaviti, ampak sem se malo začel pri tem zadržavati. Zakaj? Zato, ker vem, da je tudi tisti, ki so pripravljeni na to, da jim bo vse jasno, že zdavne vse jasno, in da je vsem tistim, ki imajo to zmožnost, sposobnost, da jim je vse jasno, že zdavne vse jasno. Zato mi teh ljudi ni treba več nagovarjati. Tistih drugih ne nagovarjam, ker me ne zanimajo, nagovarjal jih bom, ko se bom še naprej boril za njihove pravice, ne za tiste, ki se upirajo. Mi se borimo za pravice tistih, ki se ne upirajo, ker ti so najbolj ogroženi. To je ena zelo pomembna zadeva. Druga zadeva, ki je zelo pomembna. Omenili ste stroko. Na ustavnem sodišču so k prvi covidni odločbi 4, 2 sodnika, 2 sodnici dali briljantna odklonilna ločena mnenja, bili so v manjšini. Ko si v manjšini, je lažje dati briljantno odklonilno ločeno mnenje, kot pa ko si v večini 5, ker takrat ne prevzemaš odgovornosti. Takrat so izrecno napisali, stroka, kakšno mnenje stroke, kakšno prepričanje stroke, mi ne moramo govoriti o prepričanju stroke, to je prepričanje ene gospe Bojane Bejović, ki je vodja strokovne posvetovalne skupine, to ni evropska pa svetovna stroka, jaz sem ploskal temu ločenemu mnenju. Pri vseh naslednjih s covidnim režimom neposredno povezani odločbah ustavnega sodišča, so se ti isti 4 opredeljevali, odločali in glasovali, kot da so pozabili na ta srečka odklonila ločena mnenja in so začeli te izjave teh parih velegenijev svetovne medicine, ki jih najdemo na Wikipediji, ki imajo citate, ki so doktorirali na najuglednejših inštitutih, ki jim objavlja knjige znanstvene, cel svet iz tujine hodijo spraševati njih, seveda ne, sem skrajno ciničen, ne, raj sem ciničen, kot da sem tudi neposredno želil. Naenkrat so začeli to obravnavati ta plevel na sicer vrtu, ne, to je vrt, na vrtu je mnogo cveta, ampak med tem cvetem je plevel.
Mi imamo upravka samo s prevelom že 2,5 leta. In so ta stališča začeli uradno tretirati kot stališča stroke. Tretja stvar. Nikogar se ne da pripraviti do tega. Tudi ne te nove oblasti. Jaz sem poskušal v zadnjih 3 tednih, pa mi ni uspelo. Da bi naredil samo eno potezo. Poteza, ki je izhodišče te skrajne laži. Tega skrajnega kriminala, ki se odvija načrtno že zadnji 2,5 leta in je vse jasno, ker je tudi vse javno dostopno. To je ta psihološki efekt. V današnjem svetu je vse javno dostopno. In v današnjem svetu se take stvari sploh ne skrivajo. Zakaj se ne skrivajo? Ker jih ni treba skrivati. Ker človekova psihologija deluje tako, da predvideva, da tisto, kar je grozno, o tem se ne bo govorili in to se bo skrivali. Ne. Psihološki učinek je ravno kontra. To je podobno, kot če pride to, povem včasih svojim prijateljem, mož pride domov, žena ga vpraša, kje jaz bil spet. On reče, žura smo ga s prijatelji, poje prišla mi iz Slovenije, sva šla z njo domov, 2 ure sva seksala, zdaj sem pa dan prišel. Ona reče, ja, v redu in naprej zaspi. Ampak on je to res naredil in njej na kraj pamet ne pade, da je on to res naredil, ker najbrž tega sicer ne bi tako zlahka povedal. To je ta psihološki efekt. Vse je javno dostopno, nič se ne skriva, ampak psihologija kvalificirane večine ljudi še vedno tako razmišlja. Ah, če bi bilo pa to, ker je tako zelo grozen, res tako zelo grozen, pa mi tega ja ne bi zvedel in to bi se vse skrival. Naslednja stvar, treba bi bilo pravno gledano, samo narediti eno potezo. Ne mudoma razveljaviti oba sklepa vlade, ki je izvršna oblast, ki postavlja ta kvalifikacijo COVID-u in zdaj tej opiči mrzlici. Samo razveljaviti oba sklepa, ker zato ni ne znanstvene podlage, ne statistične podlage. Peta stvar. Pred parimi dnevi je največji morilec v zgodovini, ne največji dobrotnik Bill Gates, imel intervju na enem lokalnem podcastu v ZDA. In tam ga je ki je vodil ta pogovor, moderator, ga neposredno vprašal. Pa dober, kaj ste zdaj ugotovili vi v zadnjih 2,5 leta? Bill Gates mrtvo hladno odgovoril. Ga najdete na mojem blogu, ga najdete. Mrtvo hladno odgovoril. Ja, zmotili smo se. Najprej smo mislili, da je to bolezen, ki bo kosila tako, ki v starih časih koga, zdaj smo pa v bistvu ugotovili, da je to tako ena malo bolj taka različica ene take nenevarne gripice. To je rekel Bill Gates, pred parimi dnevi to je javno objavljeno. In to je ta psihološki trik, tega ne bo v nobenem časopisu, tega ne bo v medijih. In če ti rečeš, da je Bill Gates to rekel in da je to javno objavljeno, takoj dobiš nazaj, da lažeš, da on tega ni rekel in da to ni javno objavljeno. In če predvajaš posnetek, ker je on to rekel in ker se vidi, da je to javno objavljeno, spet nazaj fašeš, da ne, in rečeš, ja, vidite posnetek, vidimo, ampak ne, ja pa, glejte ga, in oni rečejo, ne. Podobno je bilo, ko je Hojs rekel na televiziji, ma ja, statistika je grozna, mi vse smrti, veste, upišemo pod covidne smrti. Gospa je rekla, Žnidarčiče, za 2 sekunde je malo pogledala, od takrat do danes vse tiho je bilo. In potem si to objavil, recimo na Facebooku, lejte, kaj je Hojs rekel, Hojs tega ni rekel. Ja pa vse imate tle gor, ne, ni rekel, lažete. Ja pa izjavo imate tle, ne, on tega ni rekel, če pa je rekel, je pa kaj drugega mislil. Dobro, zdaj nam je hočem reči, da je vse kristalno jasno. Ja. Tudi znanstvene analize o maskah, o tem, kako se izvajajo eutanazijo nad vsemi, ki so prišli v bolnico, nikdar več niso prišli domov. Znanstvene analize, kako so nastala cepiva, zakaj so ta cepiva nastala, kaj je njihova posledica, kaj dela imunski sistem, kaj se zgodi po prvem cepljenju, kaj po drugem cepljenju, kaj po tretjem cepljenju, kako reagira imunski sistem kronično bolnih, kako reagira imunski sistem v posameznih zdravstvenih skupinah, kako reagira na nosečnice, koliko mrtvorojencev je neposredna posledica cepljenih nosečnic. Vse to je kristalno jasno. To je v zadnjih mesecih celo objavljeno v revijah, kot sta recimo en Lancet ali pa Nature in celo na PubMed. PubMed je biblija
je Biblija evropske medicine. Ampak to Biblijo ti ljudje citirajo, če jo citirajo, samo takrat, kadar ne da podpira njihova stališča, njihove izjave, ker jih nikdar ne podpira, kadar jih ne negira. V zadnjih 8 mesecih, koliko ste reči, ko približno 8 do 9 mesecih, znanstvene objave v osrednji PubMed, osrednji znanstveni vir, paf, maske povzročajo hude okvare zdrave, paf, sploh pri otrocih, paf, pospešujejo razširjanje bolezni, respiratori ne, učinki cepiva, prionska bolezen, neposredni smrt, neposredni učinek, seveda človek potem pride v bolnico, prejme v kronično težave s srcem, je tretji cepljen in mu preneha biti srce. In napišejo, prenehalo mu je biti srce, saj je imel že prej težave iz srcem. Zdaj, zakaj je to nepovratno? Tukaj pa jaz oblast razumem. Če danes oblast za eno samo vprašanje na to temo s predložitvijo znanstvenih dokazov reče, ni treba, da reče, lagali so vam, ampak reče, bili so v zmoti. Za eno samo vprašanje s tem prizna, da so bili vsi ves čas v zmoti, tega pa oblast, ki hoče biti oblast, ker je hotela postati oblast in hoče ostati oblast in je neposredno vpeta v EU in v NATO, ki hoče postaviti mejo NATO na mejo z Rusijo in ljudje ne razumejo, da pač, če greš postavljati mejo NATO na mejo Rusijo, je to približno tako, kot da bi z mitraljezom že začel streljati na Moskvo. Ne razumejo. Tudi vemo, da je v Rusiji živi populacija belih ljudi, ki ni precepljena z mRNA cepivi. Mar ni to edina biserka populacija na tem delu našega sveta, ki s temi cepivi ni pocepljena? Pa ne ga sred. Vse je jasno. Vse je jasno. In ko potem ta nek portal obskurni, kva je oštro, ali kaj, ki se financira direktno iz teh pod ustanov Bila Gatesa, ne, pošljajo domno vprašanje, ne, kje ste pa to dobili in jim domen, pa jaz, eno leto pred tem jaz, pošljava 16 strani znanstvenih virov, kje sva to dobila. Oni objavljajo članek, ne omenijo, da sva midva poslala 16 strani znanstvenih virov, ampak samo citirajo, ne vem, onga, tega nadgenialca Jeralo, ali pa recimo še Beovičko, pa Logarjevo, pa Krika, oni samo citirajo, na koncu zaključijo, Domen in Teršek, one dva širita pseudoznanost, ker se jim nič ne zgodi, ker nikomu ne odgovarjajo. In če potem pošleš pismo na časno razsodišče, da so kršili kodeks, da so kršili zakon o medijih, Titanica odgovori, da ne razume, kaj hočeš povedati in seveda odnehaš. To bi lahko naštevali še v nedogled, zdaj le si nam natrosil obilo primerov. Vse je jasno. Razumeli smo. Vse je jasno in kaj zdaj? Če smo, kar ima to. Ja. Vse je jasno. Spedom od očeta. Vse je jasno in septembra ali pa mogoče že prej bomo spet nadeli maske. Septembra ali mogoče že prej bomo... Ne bomo. Vse nima predicirati. Tako. Se pravi, kaj... Što delat, bi rekel Lenin? Gledajte, jaz bi še enkrat, pač, oziroma bi se strinil to, kar je zdaj Andraš povedal, razen da jaz, ti si bil pseudoznanost, da sem pa lažnivo objavil nekaj tacga, lažnivo objavil. Aj, te je lažno. Ja, ampak so, itak je pa ta zdravnik, doktor je ustrajal pri tem, jaz za prevod naredil. In on sploh ni na plačilni listi Pfizer. Oni so se še nanj obrnali in je rekel, kje ste plačani, in je tako je videl. Ni, on ni na plačilni. Dobro, se mi lahko zdaj se ukvarjamo in posmehujemo temu etiketiranju in tako. Zakaj bi topali v to? Ja, mi gremo naprej. Jaz pravim, lejte, zadeva je čist preprosta. Mi, tako kot je Andraš rekel, vse je javno dostopno, samo do neke meje, do neke mere je javno dostopno. Torej, mi funkcioniramo na način, da gremo čist po uradnih podatkih. Po uradnih podatkih, v uradni strani, od WHO-ja, od JOZMP-ja, do PubMed-a, do Nature-a, do Eurostat, Eurostate, vse, kar je možno,
dobiš iz normalnih podatkov. Ampak to ne pride v medije, v množične medije. V dveh letih niste slišali enega vprašanja, enega vsaj jaz ne, enega pametnega vprašanja od kakšne novinarke ali pa novinarja, naši izbrani stroki, glede mogoče kakšnih ukrepov, kot so recimo pihanje skozi odprtinco, ko so lahko začeli igrati jazz ali kaj tazga, ne? Recimo, tudi to je bil en izmed ukrepov, ne morate pozabiti. Ne? In zdaj, potem se človek vpraša dejansko, kaj bomo zdaj naredili? Zdaj prihaja tako, to, kar ste rekli, DHO sporazum, ne? To, kar skušamo preprečiti. Mi smo se včlenili kot suverena država Slovenija. Seveda je bil potem 3.a člen ustave, ampak ta DHO je bil takrat posvetovalni organ, ni imel pristojnosti neposrednega odločanja, dejansko se je financiral strani držav članic, imel je pač pristojnosti obveščanja o javni problematike z področja javnega zdravja. Zdaj to postaja de facto druga organizacija. Ne? Mi se v tako organizacijo nismo odločili in tisti, ki podpišejo recimo ta poziv, zato je ta poziv tudi na ta način pripravljen, ker dejansko mi se s tem odrečemo kakršnim koli morebitnim ukrepom ali pogojem, ki bi jih ta organizacija ali njihove podorganizacije, njihove podagencije v naši državi izvajali in niso v skladu z našo ustavo. Ker se mi, ker so se pač ne more s podpisom enega uradnika se prenesti pravica do svobode gibanja, pravica do svobode izražanja, pravica do svobode zdravstvenega varstva, česarkoli, kar zdaj pa na eno medvladno, nadvladno mednarodno organizacijo. A smo normalni. Tukaj moraš imeti proceduro, moraš imeti javno razpravo, ali ćemo še sploh obstrajati v taki organizaciji ali ne. Razumete? Moramo se vprašati in ljudi vprašati, želite, da vam pride nekdo pa reče, zgolj na podlagi tajnih verov, do katerih sem upravičen, razglasim na vašem območju izredno stanje zaradi grozeče epidemije. To pa to ali ne boste pa smeli, recimo boste šli lahko 50 metrov stran od hiše. Ali pa vremenske ujme, sploh pa ta ali moja, tako imam rad to klimatske spremembe in to, da... To je popolna na vse tisto, kar da moraš upreti nobene znanosti, razumete, tisto, na tisto se bojo obesel in tam dobivajo pooblastila, da lahko pač kontrolirajo celoten svet oziroma vsaj članice, tiste, ki se temu ne bojo uprle. Ker jaz zaupam svojim zdravnikom, ne zaupam uradnikom, ne zaupam predsedniku WHO-ja ali generalnemu direktorju, obtoženemu genocida strani kandidata za Nobelovo nagrado in ne zaupam, pa ni zdravnik tudi, ne zaupam tudi Billu Gatesu, ki tudi ni zdravnik, ne? Tako da jaz zaupam zdravnikom, tujim uglednim zdravnikom. Jaz nisem teoretik zarote, kot mogoče nekateri iz naše stroke, ki zaupajo, tudi zdravniki, ki zaupajo obtoženemu genocida, pa nekemu faliranemu maturantu na neki tazga. Jaz zaupam pač res zdravnikom in epidemiologom, a veste? Sam en primer te butalskosti. Najprej sam nekaj bi rad, da rešismo. Kdor misli, da je vprašanje medicine, vprašanje vere in zaupanja, ta je popolni idiot. Ne? Vera je vprašanje vere in zaupanja. Nič drugega razen vere ni vprašanje vere in slepega zaupanja. Ko mi enkdo reče, Andraž, mi pa vam zaupamo kot pravniku, povejte vam, jaz rečem, nimamo se več kaj pogovarjati. Ne želim se z vami pogovarjati, če mi zaupate. Želim pa se z vami pogovarjati, če mi ne zaupate, sam pričakujete, da vam bom to dokazal z argumenti pa z dokazi. Druga stvar, govorimo o mnenjih. Mene mnenja ne zanimajo. Aristotel v Nikomahovi etiki napisal, mnenje ima človek, ki nič ne ve.
Jaz, kadar imam mnenje, sem tiho. Jaz govorim takrat, kadar govorim iz prepričanosti, ker imam znanje in informacije. Če me kdaj vprašajo za mnenje, jaz sem tiho. Sicer kdaj napišem še vedno ustavno pravno mnenje, ker se je to nekako, ta naslov se je nekako uporabil. Ne? Ampak jaz bom, evo, danes sem se odločil, da bom zdaj samo še pisal ustavno pravno prepričanje. Človek, ki ima samo mnenje, nič drugega, naj bo tiho. Zdaj pa, gledajte, zrak. Mi imamo Slovenci med drugim, ko imamo res, in jaz sem jih spoznal zadnje dve leti pa pol kar nekaj, mi imamo tok genijev, da si ne moramo predstavljati. Ne? Imamo toliko genijev, ki nimajo neke formalne univerzitete izobrazbe, v smislu doktorati, profesure in tako naprej. Ljudje z intelektom, ki uporabljajo logiko in znanje. Recimo, in gospod Mitja Vilar, z mojo pomočjo, pa s pomočjo doktor Kebra, ki se je zdaj vidno in močno in povsem omaknil, dve leti in pol, vsak teden, nekaj pisem, pa za božjo voljo govorite o zraku, pa začnite se ukvarjati z zrakom, čistite zrak, prečiščujte zrak, odvajajte zrak, pa dejte že naštimati vse zaprte prostore, te sisteme za odvajanje zraka. A je kdo od vas se kdaj pelil z avionom? Ali ste kdaj med poletom letala doživeli, da bi zaradi trenutnega nastanka slabega zraka v letalu začeli odpirati okna in delati prepih? A ste to kdaj v življenju? Pa glede na tle, da to sedite, domnevam, da niste umrli od zadušitve. Kaj se pri nas dela? Odpira se okna. In kaj bojo zdaj naredili v UKC-ju, je pisal prejšnji teden v medijih, ne bodo po dveh letih pa pol, vsaj v UKC-jih pa v domovih za starejše občane, v DSO-jih, to so bile vse ali smrti iz malomarnosti, ali pa uboj, ali pa eutanazija. Oni ne bojo, še vedno ne bojo namestili sisteme za odvajanje zraka. Zakaj? Ja, ker tam so zdravniki v belih haljah in oni se s tehniko in tehnologijo ne ukvarjajo. Ampak ker so oni zdravniki v belih haljah in je to, UKC se tudi ne bodo pogovarjali z inženirji, kaj narediti z enim hudičevim, klinčevim zrakom. In oni bojo zdaj namest sistemov v UKC-ju za čiščenje, prečiščevanje in odvajanje izdihanega zraka iz zaprtega prostora ven, tako kot kuhinska napa pa WC. Oni ne bojo na to mestili, oni so se pohvalili, da bojo da v UKC nova okna. Spoštovana gosta. Da jih bojo spet lahko odpirali in bojo še več prepihali. Spoštovana gosta, gospa, mislim, da niti ni prišla do besede, ja oziroma komaj, da izjemno zanimivo je in a je res? Ekspresivno, skoraj že kot v gledališču, ampak mislim, da vendarle z gospo Biserko sva že popoldne načeli nekaj tem, ki bi jih bilo tudi dobro danes nasloviti. Ena od njih je bila ta, ki smo se že malo dotaknili, to se pravi namere Svetovne zdravstvene organizacije. In mogoče je dobro, da povemo tistim, ki nas gledajo in poslušajo, da so države, in to velike, pomembne države, pomembne na svetovnem geopolitičnem zemljevidu, kot so Kitajska, Indija in Rusija, ki tega sporazuma ne nameravajo podpisati. Ne? Zdaj, ali ste vi v parlamentu, vem, da sodelujete tudi s poslanci, tako že kaj zaznali, kako je s tem pri nas, da bo to vendarle samo in izključno pooblastilo tega ministra, ki ga imamo zdaj, pozabila sem, kako se piše, in se ne bo nikomer posvetoval, vem, kako se piše, lapsus je bil nameren. Glede na to, da je zdaj nova oblast, dejansko zdaj nimam več kontakta s temi poslanci, ki so mi pomagali pač z nekimi materiali. Ampak moram nekaj drugega povedati. Ko je padlo eno povabilo na RTV Slovenija 1 za eno soočanje z pro in kontra, seveda razmer je 3 pro in en kontra. Ni možno uravnovešeno dialog, da je bilo jasno rečeno samo en od kontra, 3 pa pro. Ne? In je jasno bilo povedano,
Če se karkoli spregovori o VHO, bo mikrofon temu gostu izključen. In se sprašujem, to je intervju, ki bi naj bil te dneve, ne? In se sprašujem, kaj se tak prekleto skriva v zvezi s tem VHO-jem. Namreč okroglo mizo, ki je civilna iniciativa organizirala v Hotelu Union prejšnjo sredo, posnetek te okrogle mize je dostopen na netu. Ne? Razen tisti, ki smo se pojavili, je to bil odvetnik Domen Gorenšek, je bil kolega farmaceut, doktor znanosti iz medicinske fakultete, ne moram se, Makovec. Pol je bila doktor Senčarjeva iz naše iniciative slovenskih zdravnikov, jaz sem bila prisotna, ena kolegica je bila posneta, njena izjava, ker ni mogla biti osebno prisotna, in en doktor znanosti iz področja mikrobiologije, ki je tudi govoril in o PCR testih in o cepivih, pa smo imeli pol nekaj besed tudi organizatorjev. Na to okroglo mizo, ki smo spoštljivo povabili dejansko in predsednika vlade in ministra za zdravje in doktora Kreka in doktora Fafangla in doktor Bejovičevo in dejansko Pirc Musarjevo prav zaradi nastopa glede svojega stališča, da ne obstaja pravica do necepljenosti. Pol tudi odvetnika, kateremu ne vem ime, ampak vem, da je za masne dinarce prav možgane zdravnikom, ker je bil najet za strani zdravniške zbornice, za seminarije, ki so bili organizirani za zdravnike, da jih prepričuje v isto, da ne obstaja pravica do necepljenosti. To pomeni, čist organizirano se pripravlja javnost na to, da se te pravici odpovemo. Ona je tudi bila povabljena, bil povabljen tudi ta odvetnik. Ne, ker si ne zasluži, da ga omenimo, ker to je tak bug. Bolje je bil, bila povabljena doktor Bejovičeva, bila povabljena veliko. Tako pravno sprije in neinteligenten oprosti. Povabljeno veliko število takšnih strokovnjakov, s katerimi bi bilo možno prvič realizirati tisto, kar je sedanja oblast ponudila kot vabo v predvolilnih nastopih, da bo omogočila odprto, kritično, konstruktivno kritično debato med različno razmišljajočimi strokovnjaki in z laično javnostjo. Kaj se je zgodilo? Prišli smo samo mi. En del jih se opravičil, en del niti to ne. Mnogi so uradno trdili na NIJZ-ju, da sploh vabila niso dobili, a imamo povratnico, da so jo dobili. In se sprašujem, a so to bile samo vabe za to, da bodo izvoljeni? In drugo, kar se sprašujem, točno to, kar je tudi Domen rekel, ali ti Andraž, kako to ni nespoštljivo do nas, samo do nas, ki smo se pojavili, ampak je nespoštljivo do javnosti, ki ima pravico izvedeti tudi druge informacije, ne samo dogme, ki jih ponuja teh pet od politike izbranih zdravnikov, ki so bili promovirani kot edini, ki imajo direktno zvezo do Boga in do edine resnice. In se sprašujem tudi, zakaj je prepovedano karkoli povedati o VHO-ju? Na tem posnetku, če bo vas zanimalo, kar kroži okoli, traja 2 ure, Domen in jaz smo najmanj 40% časa govorili o VHO-ju. STA je bil prisoten, dal je poročilo o tem, o čem smo govorili. O tem, da sva Domen in jaz govorila o VHO-ju, niti ene same besede, kar pomeni, spet je na delu huda medijska cenzura. Tretje, sprašujem se, zakaj se zakon o nalezljivih boleznih sprejema brez javne razprave, po hitrem postopku.
Zakaj? Če nam je bilo obljubljeno kot ljudstvu, da naj jih volimo, ker bo omogočena javna razprava o tematiki, ki bo ne samo nam, ampak za namcem določala, kako bomo živeli. In kaj se je zgodilo? Isto kot pri prejšnji oblasti. S to razliko, da je prejšnja oblast nas maltretirala 2 leti s temi ukrepi, z nepravnimi, ali kak se reče? Protipravnimi ukrepi. Nezakonitimi ukrepi. In kaj se bo pol zdaj zgodilo, če bodo po hitrem postopku v sredo izglasovali ta novi ZNB? To bo omogočilo novi vladi, da izvaja isti teror nad nami, samo tokrat zakonito. Taj da dejansko sprejetje tega ZNB-a je samo uzakonitev tistega, kar je do zdaj veljalo kot nezakonito. In ja, za tem stojijo argumenti in vam jih lahko razkrijem. Do zdaj sem v svojih javnih nastopih govorila samo o tem, da niti en od teh ukrepov ni v skladu z medicinsko stroko. Če želite, zelo nakratko bom zdaj tudi konkretno povedala. Do zdaj sem bila nekak spoštljiva do tega, da morda bo pa nova oblast omogočila, da tudi stroka, se končno v naši inicijativi slovenskih zdravnikov nas je zbrano več kot 100 zdravnikov, ki bi z veseljem te argumente razgrnili. Ni možnosti za to. Pol bom povedala tako. Če bo ta zakon sredo sprejet, je s tem tlakovana pot v sprego z tem, kar nam WHO pripravlja za medicinsko diktaturo. In to bo teror nad nami, zavit v plašč dobrohotnosti in varovanje našega in javnega zdravja. Iskreno rečeno, tak kak Andraž skoraj, da vreščita, kratko mu se stopi na živec, jaz bi tudi najraje, pa ne vem, a bi pobegnila z tega sveta, a bi jokala, ali pa samo glasno bi zavpila, kdaj se bomo že zbudili. In zdaj bom nakratko povedala, kaj je problem s tem zakonom. Jaz se v pravni del ne razumem. Kljub temu, da se mi prežvečila zakone, vse te zakone nalezljivih bolezni, kar nekajkrat, pa mi je zdaj že malo manj vladovčena, ko je te bila. Problem je v tem, da ti ukrepi ne temelijo na medicinski znanosti, da noben od teh ukrepov ni bil namenjen varovanju našega zdravja. So to politične odločitve, verjamem, da diktirane iz nekih centrov, se v to ne bom spuščala, ampak vendarle politične odločitve, ki z varovanjem našega in javnega zdravja nimajo nič skupnega. Ti ukrepi so naredili bistveno več škode kot bolezen sama. In če bom samo nakratko povedala osnovne temeljna izhodišča, osnovne aksiome medicine, a pa epidemiološke znanosti, ne rabiš biti epidemiolog, da to veš. Si lahko samo čist navaden zdravnik brez specializacije, ki si položil izpit iz epidemiologije. Da ne rečem, da naša skupina inicijative slovenskih zdravnikov, nas več kot 100, intenzivno spremljamo svetovno smetano znanstvenikov iz področja epidemiologije, vakcinologije, virologije in imunologije, ki trdijo ravno nasprotno kot naša lokalna zdravniška smetana. In če povem tako, samo par aspektov teh ukrepov. Lockdowni, torej omejitev gibanja, je smiselna samo takrat, ko se neka nalezljiva bolezen pojavi na enemu lokaliziranem območju. Recimo, kot ko se ebola pojavlja, ne vem, v eni vasi ali v eni pokrajini, se pol to zapre neprodušno, da ne bi se okužba razširila navzven. Ko pa se enkrat okužba razširi na več držav, celo na več kontinentov, takrat je lockdown popolnoma nesmiselen. Popolnoma nesmiselen. Samo škodo prinaša. Drugo,
maske. In kirurške maske in FFP2 maske zadržujejo samo velike kapljice sline, ki se sproščajo med govorjenjem in kašljanjem. Virusi brez težav grejo skozi te luknjice. Najmanjša luknja je nekajkrat večja od virusa. Aerosoli grejo skozi brez težav. Torej, maske ščitijo, morda 5%. Pa se sprašujem, ali je smiselno usiliti ljudem, še posebej otrokom, da ure in ure, tedne in mesece sedijo s temi maskami na ustih, ki so popolnoma nefunkcionalni. Drugo, naredi ogromno zdravstveno škode, ker 99,99% ljudi jih uporabljajo neustrezno. Kdo ima, dajte zračunati, koliko stane ena maska. Štiričlanska družina bi morala v času delovnega časa in šole menjati na 2 uri masko. Koliko to stane? A je kdo to izvajal? Ne. Te maske ne le, da so zmanjšali pretok in dotok kisika tistim, ki so jih več ur nosili, ampak že po pol urah nošenja postanejo gojišče za bakterije, plesni in glivice, ki jih mi izdihujemo in ki jih takrat, ko vdihujemo skozi nje, se filtrirajo in zadržujejo tudi na zunanji površini maske. Čez pol ure, ko je maska vlažna, postane gojišče. Torej, mi širimo navzven, pa še vdihujemo znoter. Tako da se bistveno poveča možnost razvoja pljučnih okužb pri tistih, ki te maske nosijo tako, kot smo jih nosili. Torej, smisla nobenega. Edino, kar ščiti pred virusnimi okužbami, so tisti respiratorji, ki so jih nosili na intenzivnih oddelkih. To je edino, kar nas stres lahko zaščiti pred virusno okužbo dihalnih poti. Torej, maske v tem smislu ne dajo nobene zaščite. In nikoli se v medicini ni predpisovalo preventivno nošenje mask. Never ever. Tretje, sistematično testiranje zdravih ljudi nikoli se ni izvajalo v medicini. Testiranje ljudi je bilo indicirano samo takrat, ko je nekdo prišel z jasno klinično sliko neke bolezni, ki je bila dovolj težka, da smo morali biti pozorni na to, okay, kateri hudič jo povzroča, da vemo, na kaj bomo pripravljeni, na kaj bomo pozorni in s čem zdraviti. Takrat je smiselno bris vzeti. Ne pa testirati vsak dan, vsak drug dan, vse zdrave ljudi. Namreč, nosno-žrelni bris, na katerem je jahala prejšnja vlada, je tako grob in intruziven poseg v telo in tako lahko nevaren, da ga pravzaprav v bolnišnicah, če ga indicira recimo anestezolog pred operacijo, da je potrebno narediti nosno-žrelni bris, čakajo ORL specialista, da ga izvede. Torej nekoga, ki je zelo seznanjen z morfološko strukturo dihalnih poti, namreč samo par milimetrov globlji ali pa bolj grob zasuk te palčke, pa se že poškodujejo podmožganske strukture. Kdo je to pri nas izvajal? Vsak je imel 5 minut časa, se priučil v 10 minutah in želel zaslužiti. To je ena stvar, kar se testira tiče. Koliko denarja je zapravljeno za testiranje, bodi si iz naših žepov, bodi si iz državnega budžeta. Koliko medicinskega kadra je bilo po nepotrebnom vezanih na testirnih mestih, namesto tega, da bi negovali bolnike v bolnišnica, ko itak vemo, da ekstremno primanjkuje medicinskega kadra. Tretje, jaz so rekli, lovimo asimptomatske prenašalce, da razčistimo temeljni medicinski pojem in se nahaja ta tudi v tem novem predlogu ZNB-a kot pojem, pri kateri se lahko uporabljajo prisile tudi testiranja. Torej, asimptomatski prenašalec, tega ni. V medicini asimptomatski človek je zdrav človek in ne prenaša nič.
Obstaja pa presimptomatski prenašalec, kar pomeni oseba, v kateri se že kuha bolezen in eno 2, 3 ure preden se pojavijo prvi klinični simptomi, v tem času se nekaj mal virusa lahko sprosti. Ampak izjemno malo v primerjavi s tistimi, ki imajo simptome. Velika kitajska študija na 10 milijonih ljudi je pokazala, da presimptomatski prenašalci virusa povzročijo 0,9% širjenja okužbe. Komentar dr. Faucija je, da je to popolnoma nepomemben prenos, kar se tiče epidemije. Torej, mi maltretiramo milijone ljudi dnevno s testiranjem, popolnoma nesmiselno. Izpostavljamo jih psihični travmi in tudi lahko resnem zdravstvenem tveganju. Zaradi nečesa, česar je smrtnost 0,14%, torej ravni srednje težke gripe. Mi pa imamo ukrepe, kot če bi imeli bolezen, ki je smrtnost na 30-40%, ker je edino dovoljeno, da se omejuje pravica, tudi temeljne človekove pravice. Torej, pri bolezni z 0,14% smrtnosti se uvajajo ukrepi, zdaj bodo tudi zakonsko podkrepljeni, da nas lahko maltretirajo za čist navadne, običajne, sezonske, virusne, prehladne bolezni. Četrto, kar je najbolj pomembno, cepljenje v času epidemije je do sedaj, do leta 2020, veljalo kot največja strokovna napaka. V času epidemije se ne cepi. Na to nas opozarjajo 2 leti svetovno priznani vakcinologi. Ne masovno cepiti ljudi v času epidemije. Če se samo spomnite, nekaj desetletja nazaj, vsako jesen govorijo, lahko se še cepite proti gripi, epidemija še ni začela. Zdaj pa naenkrat, forca, vsi se morajo cepiti. Čim bolj bubni epidemija, tem bolj večji pritisk. In se pogojuje s tem in s drugim in s tretjim, moramo se cepiti. Na kaj nas opozarjajo vakcinologi? Tisti, ki so celo življenje posvetili razvoju cepiv. Cepljenje, masovno cepljenje v času epidemije dejansko razpihuje epidemijo. Povečuje število novih pojava novih sojev, ker virus hoče preživeti. In če ga z antitelesi blokiramo, obstoječi soj ustvarjajo nove soje. Tako dejansko cepljenje, intenzivno, masovno cepljenje v času epidemije podaljšuje epidemijo. Never ending story. Kako to, da noben od zdravnikov tega ne pove, se sprašujem, a so vsi tako ustrahovani ali ne razmišljajo? A so pozabili medicino? In kaj se bo zdaj zgodilo? Zdaj bomo po hitrem postopku, brez javne razprave, uzakonili vse te ukrepe. Zakaj nam se mudi? Morda zato, ker se ljudje prebujajo, morda zato, ker marsikatero zdravnikov zdaj že več ve. Aha, lahko bi pa resnica prišla na dan, če bi bila javna razprava. In še nekaj. Zagotovili so nam, da ne bo obveznega cepljenja. Pa se sprašujem, a res? Ne? Veliko obvodov je možnih. En od teh obvodov je, da se vsako leto ustvarja seznam bolezni za obvezno cepljenje. Torej, vsako leto se bo nova oblast ali nova garnitura svetovalne skupine, za katero vemo, da je zmeraj podložna politiki, če je politika izbere, sestavljala seznam bolezni, proti kateri se bomo morali obvezno cepiti. Se naša Bojana Bejović z velikim veseljem že pred letom in pol razglašala, kako bo cepivo COVID-19 sestavni del obvezne sheme cepljenja že dojenčka od 6 mesecev naprej. A res ne bo obvezno? Morda vlada ne bo rekla, da bo obvezno, ampak če ga se da, če minister za zdravje, ali ministrstvo za zdravje
presodi, da je kakšno cepljenje nujno, bo se znašel na koledarju cepljenja in ne vaš otrok ne bo mogel vrtec brez tega cepja, ne v šolo, ne na študij. Kaj pa mi, zaposleni? E, tu pa so najdli drugo pot, že prejšnja vlada. Ampak se bojim, da bo ta nadaljevala v isti smeri. Bojim se, upam, da nimam prav. Da na delodajalce so preložili odgovornost, da v oceni tveganja lahko napišejo, da je za opravljanje določenega dela obvezno cepljenje proti COVID-19. Pa ni obvezno, ne, samo ne smete v službo. Če se boste pa nahranili doma glasna, ladna, lačna usta, ne, boste stisnili zobe in se šli cepiti. Stane, kako stane. O teh manipulacijah govorim. In to, kar mene najbolj razjezi, politika pač ima svojo logiko. Politika je veliko krat tudi ujeta v zanko megakapitala. Vseh 30 let, na vse garniture politične, so nas tako zadolžile, da nas megakapital, leve, desne, srednje, kdorkoli na oblasti, drži za vrat, tako da preprosto, če hočejo obstati na svojih pozicijah, morajo speljati tisto, kar jim se naloži. Ampak se sprašujem, zakaj smo zdravniki tiho? Nas obvezuje Hipokratova prisega. In povem jasno in glasno, ta se obrača v grobu zadnje dve leti. Če smem samo jaz mogoče dodati, hvala, da sem povedala si biserka. Ja, jaz sem želela biserka, reči, da, to je, da temu ni več kaj dodati, ja. Samo... Točno tako. In jaz bi samo mogoče pozitivno, no, na tej strani, ja, skušajo uzakoniti ukrepe, ne glede na to, ali po hitrem ali po rednem postopku, ampak tudi če bojo uzakonjeni, to še ne pomeni, da bojo ustavni. In jaz ne rabim, ne vem, pet večine, Andraša, ne, pet od devetih ustavnih sodnikov, da mi rečejo, ne, tole res ti ustavno. Jaz mislim, da pač, ali pa bomo mogli začeti študirati pravo v novi normalnosti, ja. Ker dejansko, mi smo se znašli res v eni zelo čudni situaciji, ko več ne veš, ali bi se, kot si ti rekla, smejal, jokal. Jaz sem na to praktično že, kako ne povem, name to vpliva, meni je vse skupaj že zabavno, če povem po eni strani, ker enostavno tisto, kar govorimo ves čas, kar poudarjamo že ves čas, se dejansko pride najkasneje 3 mesece zatem se udejanje. Ne? Ampak ta stroka bo to še naprej in še naprej in še naprej gonila svoje. Ne? Ta stroka, mainstream stroka. Ampak zdaj pa pogledamo mi naprej, ta WHO. WHO, tako kot si rekla, se ne sme omeniti. In da so govorila 40 minut o tem... Ne, 40% od 2 ur. No, 40%. Najmanj 40%. Dejansko ni bilo niti, na RTV-ju je bilo tudi omenjeno in na STI-ju je bil omenjen pogovor. O WHO-ju nič. Ne? In dejansko to je prepovedano, karkoli govoriti o tej organizaciji. Mislim, to je dejstvo. Da so pa zdravniki taki, kot so, je pa, ja, večina jih ima tudi težave s svojimi nadrejenimi. Po drugi strani gre tukaj za ta groupthink, ne? Kot bi bomo zdaj tudi rekel, ne? Ker dejansko niso zmožni razviti nekega kritičnega razmišljanja izven svoje stroke. Jaz zaupam, veste, če sem ortoped, bom zaupil svojemu kolegu, ki je infektolog, ne? On pa, če bom jaz ortoped, bom zaupil, a veste, to je tista zadeva, ne? Mi vemo, kaj ti veš. Ne? In po drugi strani gre pa tudi še za to, da enostavno se bojijo. Enostavno se bojijo. Poglej, koliko ima, recimo, koliko imate vi problemov v zadnjih 2 leti. Mislim, jaz takih pritiskov na zdravnike, ki si upajo spregovoriti, ne samo iz civilne iniciative, tudi drugih. Jaz kaj tazga si nisem mogel misliti, da bom doživel. Recimo, jaz sem tudi primer, ko se mora zagovarjati zdravnik, ki je recimo zavrnil oziroma ocenil, da določene osebe niso primerne za cepljanje. In so ga enega zdravniška zbornica sprašuje in v postopku neki njihovi odbori, kaj
zakaj je on tako ocenil, še vedno niso dobili njegove razlage, ne, te postopku. A veste, do kakšnega absurda se gre to? To je tako, kot da bi mene odvetniška zbornica spraševala, zakaj jaz nisem uložil kazensko ovadbe zoper tega, pa tega, pa tega. Ne, kaj dela? Zakaj nisem jaz tega naredil? Zakaj nisem tega tožil, soseda, karkoli? Pa kaj ima to z vami? Kaj ima to veze? To je zdravnik pa pacijent, razumete? To je Hipokratova, kot je rekla, prisega. Ne? To so zdravstveni podatki, še toliko občutljivejši. In jaz sem pa prepričan, da nič od tega, ker se zdi zdaj, mogoče pa so vsi mogoče malo bolj prestrašeni, da nič od tega ne bo obveljalo, ne ta WHO globalni sporazum, ker bodi si, da so, lahko so finančno močno podkovani, pripravljeni, lahko imajo medije, lahko imajo vse za sabo, ampak neki so pa tukaj spregledali, česar mogoče sami nimajo. To je pa tisto človečnost, veste, tisto, ko imamo vsi zavest in dušo ljudi, ko jih ne moreš ves čas, čeprav najlažji vladaš, deli in vladaj, ne? Tako da imaš ljudi razdeljene. Zato tudi te razdeljeni ljudje se prebujejo in vedno več zdravnikov se prebuje. In mogoče kot ekskluzivo lahko tudi povem, da je na ministrstvu za zdravje že eno vprašanje iz enega izmed najvišjih organov zdravniške zbornice Slovenije glede WHO sporazuma. Pa še ni odgovor. Potem mislim, da že en mesec tega, odkar je bilo poslano to vprašanje na ministrstvo za zdravje. Ko bo ta odgovor prispel, nam boste seveda sporočili. Biserka bi želela še nekaj dodati, pa si sem, mislim, da bi s tem lahko tudi končali, ker je ura že kar veliko, a ne? Seveda lahko kdo zastavi tudi kakšno kratko vprašanje, potem pa bomo počasi šli k zaključku tele kar skoraj dve uri trajajoče debate. Biserka, izvoli. Jaz bi rada še povedala to, da nas ne preganjajo samo zaradi izražanja drugačnega mnenja, kot je pač uradna retorika politike in te stroke, ki zagovarja dogmo, ampak je problem tudi v tem, da nam je vzeta strokovna avtonomija. Strokovna avtonomija zdravnika pomeni, da zdravim pacijenta v okviru svojega znanja in svojih izkušenj z vsemi razpoložljivi sredstvi, ki jih imam, po svoji presoji, po dogovoru s pacijentom in zato prevzemam odgovornost. Zdaj to ni več dovoljeno. Pri COVID-u že prej so bile usiljevane doktrine. Torej, če nekdo ima to pa to, se mora dati to. Pa če se pacijent strinja ali ne, če se zdravnik s tem strinja ali ne, to je pač predpisala Rockefellerjeva farmaceutska medicina in se tega zdravnik mora držati. Tudi če umre pacijent, no čudega, držal se je doktrine, ni kriv. Torej zdravnik ne rabi več razmišljati. Med mojim študijem so nas naučili, ne se na pamet učiti stvari, naučite se medicinsko razmišljati. In jaz sem v teh mojih 7 letih dela v somatski medicini, preden sem šla na specializacijo, uživala. Dovoljeno mi je bilo razmišljati medicinsko, dovoljeno mi je bilo se pogovarjati s pacijentom, mu predstaviti vse možnosti in se z njim skupaj odločiti in skupaj ustvarjati tisto, kar smo mislili, da je dobro za njega. Odgovornost za izbiro je pa bila moja. Zato sem bila tudi prekleto motivirana orang premisliti, orang opraviti pregled, orang vzeti anamnezo. Potem so pa prišle na plan doktrine. In če se ti doktrine držiš, če umre pacijent, nisi nič kriv, držal si se doktrine. In jaz mislim, da je ta načrtna pasivizacija tudi zdravnikov je del te širše priprave na to, kar se zdaj dogaja. In kaj se je zgodilo pri epidemiji COVID? Prepovedano je bilo zdravnikom, da s tistimi znanji in tistimi dostopnimi zdravili, ki so bili poceni, za katere imamo 10-letna izkušnja, da so varna, nam je bilo prepovedano zdraviti. Trdim, da bi bilo bistveno manj smrti, če bi zdravnikom bilo dovoljeno, da opravljajo svoj poklic.
Celo ne bom imenovala kolega profesorja, priznanega, znanega profesorja v Sloveniji, ki je skušal upeljati zgodnje zdravljenje, dobil je opomin iz zdravniške zbornice, tiho bodi s tem, ker boš ostal brez licence. Isti ta profesor na okrogli mizi agonija epidemije, mislim, da je tretja bila, je začel svoj nastop s tem, lahko me tudi procesuirate. Javno povem, da jaz ljudem, ki se name obrnejo, predpišem ivermektin, ki ga pol vzamejo v Zagrebu v lekarni in dam navodila, kak naj ga jemljajo. Sprašujem se, kakšen je to lov na čarovnice na nas, zdravnike, ki hočemo ljudem pomagati. Mnogi so zaradi tega tiho. Jaz pa kot zdravnik, ki sem se naučila medicinsko razmišljati, rečem, proč politiki, proč prste politiki od zdravstva, ko je prišlo kadarkoli v zgodovini človeštva do sprege zdravstva in politike, se nikoli ni dobro izteklo za ljudstvo. Vse to je tisto v mediju. In to, kar sem mislil, sem mogoče zgolj še za dodati, ne? Drugače ne bi ta cepiva pravno gledano sploh dobila pogojnega dovoljenja, ne? Če ne bi bilo preprečeno to zgodno zdravljenje. Ne? To je bilo 3.4.2020 z odlokom prepoved izdajanja suameda, zitromicina recimo, in hidroksiklorokina, vse, kar bi lahko v pravem času morda pomagalo. Ne? To je bil dejansko odlok, ki je pač omejil izdajanje teh zdravil. In če ti omejiš to zgodno zdravljenje in ne obstajajo neka zdravila preverjena na trgu, ki, na podlagi katerih oziroma s katerimi bi lahko pravočasno pozdravil neko novo bolezen, potem seveda lažje odobrijo pristojne agencije, v tem primeru niti ne pristojne, ampak kar politika, v bistvu, če sem bolj direkten, neko pač cepivo, ki je, se upravičujem, ampak res, še vedno v tretji klinični fazi. In to lahko vsak pogleda. In to cepivo ima posod zgolj pogojna ali emergency use authorization. Nikjer niso končane raziskave, ne vemo, kakšna bodo. Srednjeročna, dolgoročna, mogoče dolgoročni učinki. Draga gosta in gostja, hvala vam za vaš dragocen prispevek k zaključku festivala Sanje. Tole je bilo zadnje dejanje, ampak ne čisto zadnje dejanje, ker se spodobi, da damo besedo našemu roku zavrtaniku, da slovesno in uradno in neuradno, tako kot se gre, zaključi letošnji festival. Hvala vsem, ki ste bili z nami danes in vse prejšnje dni. Prihodnje leto bomo spet, a ne? Morda. Morda. Rok izvoli. Hvala za besedo in prisrčno zahvala našim gostom, vsem štirim pogumnim borcem in tudi vam, ker ste prišli. To je res zaključni dan festivala Sanje, ki ima nekako, ki je zelo v duhu naših častitljivih prednikov Srečka Kosovela že vrsto let. Letos še posebej Karla Destovnika Kajuha ob stoletnici njegovega rojstva. Upam, da ste vsi obiskovalci dobili knjižico faksimila njegovih pesmi, ki so neverjetne in razumemo, zakaj. Zakaj so ga imeli tako radi njegovi kolegi, ki so šli skozi nepredstavljivo peklo. In pa slogan, ali kako bi rekel, duh, ko smo iskali skupaj z, naj povem, da gre posebej, da smo za ta letošnji festival srčno kri prelili in združili Andrejo Udovč tule, ki je prevodila in pa Nada Vodušek Mitrije in da je bilo zelo čustveno, naporno in tudi zelo odgovorno, ker smo res pred usodnimi izzivi kot Slovenci in kot tudi posamezniki. In smo nekako prišli do misli, ki jo je izrekel Edvard Kocbek, zapisal nekje v svojih dnevnikih, ko je govoril o svoji partizanski izkušnji, tu, namreč v gozdovih partizanstvu, tu živimo
v vesoljnih merah. To je prva od dveh knjig, ki sta išli ravno v času festivala. Gre za partizanski dnevnik Edvarda Kocbeka na kar 1424 stranih z več spremnimi besedami, z izborom pesmi, z izborom neverjetnih govorov, ki jih je pisal v času NOB Edvard Kocbek. Človek je skoraj vsak dan pisal dnevnik in eden redkih partizanskih dnevnikov, ki so ohranjeni, no nekaj izgubljenega. In za konec bi vam rad prebral eno od njegovih misli, seveda jo lahko vsak po svoje in jo tudi mora, in jo ne more drugače kot po svoje razumeti. Ne? No, jaz imam svoje razumevanje in moje razumevanje je tako, da to, kar je bilo danes tukaj, smo začutili osnova moralna razkačenost sveta jeza. Kaj je o tem zapisal Edvard Kocbek? Osvobodilne fronte in njene rastoče sile ne bi bilo niti brez družbenih motivov, niti brez moralne razkačenosti, ki se je prebudila v našem ljudstvu ob zasedbi. Družbena in moralna gibala se združujejo v en sam motor in temu motorju lahko rečemo sveta jeza. Celo to lahko rečemo, da je sveta jeza bistvo slovenskega osvobodilnega gibanja. V zadnjih dveh letih se ta sveta jeza dviguje in odpira ne samo temne pokrajine in temo, ampak prinaša tudi svetlobo za razumevanje te teme in tudi svetlobe same. To pa je temeljni princip gibala, ne, v bistvu zgodovine naše, ali kako bi rekel. In Kocbek na drugih mestih tudi reče, da ko govori o tem, kako so živeli to svojo partizanstvo, sleherni takole pravi, ne? Ker tisti, ki boste brali ta ali pa tudi katerega drugih neverjetnih dokumentov, ki so jih ohranili naši predniki v tem neverjetnem boju zoper pošast, ki je po mojem mnenju, in to se da zgodovinsko in tudi znanstveno dokazati, popolnoma ista, isti duh kot ta, s katerim se. Cepiva so samo vrhunec, kot bi rekel Gandhi, ki je na koži Indici se občutil, kaj sem cepiva prinesla, tudi sam sem šele zadnje dve leti to raziskal, dejanje, barbarsko dejanje britanskega imperializma. Ja, ker tudi mene sveta jeza, ne, ob vsem tem pada, ko se seznanjam z statistikami, kaj so naredili Indicem, kaj so naredili Afričanom, te prevzetni Churchillovci. Ampak ne povem, kako je Kocbek to partizane, ki so šli goloroki in v manjšini v gost, zoper pošast, ne, kako so to doživeli kot osvoboditev, kako so preživeli tri hude zime, včasih celo skoraj bosonogi in v nekakšni obleki in vendar so zelo malo obolevali in bežali so pred njimi, fašisti in nacisti in tako imenovani domobranci, napačen izraz, šlo je za tuje branstvo, šlo je za branstvo tujega interesa. Ko so jih nekoč partizani zajeli in vprašali, pa zakaj sodelujete z našimi morilci, so jim odgovorili, ja, zato, ker imajo boljše orožje in boljšo znanost. In bojo zmagali, vi nimate šans. Ampak so partizani z neverjetnim pogumom, ampak ta pogum zdaj spoznavamo in ga bomo mogli imeti vsi skupaj, so premagali največjo zver, največjo medicino tistega časa. Nemška medicina je veljala za najboljšo medicino. Pa vendar je tvorno sodelovalo v genocidu, z roko v roki, z Rockefellerjem in celo vrsto danes blagovnih znamk od IBM-a dalje. Hitler pa Mussolini sta bili samo maskoti za hipnozo ljudstva. Takole je Kocbek zapisal, sleherni med nami je zdaj prisilen živeti svojega pravega, nepopačenega človeka. Zdaj resnično ne morem biti drugačen, kakor tak, kakršen sem. Z človeka so padli vsi naslovi, položaji, zasluge, nečimrnost, samozadovoljstvo, vsa narejenost.
Vsakdo med nami je sedaj neusmiljeno omejen na golo človeškost, na to, česar mu nihče več ne more vzeti, kar mora izgubiti le smrtjo, na junaštvo srca, na silovitost duha, na ponižno neodvisnost od vsega zemskega in na pričevanje svoje bojne resnice. Ali ni to stanje človeške milosti? Ničesar si bolj ne želim, kakor to, da bi v tej razsvetljenosti mogel živeti do svoje smrti. Nažalost, jo je večina partizanov to smrt še med vojno dočakala. Danes pa v tej razsvetljenosti, in to je bistvo festivala Sanja, ki se prav zdaj zaključuje po 4 dneh, se je pokazalo toliko lepega, toliko lepih ljudi, pomembnih besed, pomembnih ugotovitev, ker zdaj res vre, ne, od obiskovalcev do nastopajočih, ki jih je bilo preko 100, da je to naravno zganljivo. In to, kar je pa spodaj, je pa sočutje, sočutje je pa ljubezen, recimo tako. In to je tisto, kar nas povezuje in to je tisto, kar bo zmagalo, to je tisto, kar je moralno že zmagalo. Nekdo mi je rekel, zakaj nismo povabili druge strani sem ne. Želel bi videti junaka, ki si upa prideti in se soočati z resnico. Mi se danes soočamo z nevarnim psihičnim bolnikom, kakor je tudi Kocbek, z najbolj demoničnimi silami, kar jih človeštvo premore, je zapisal in da je to šele prva v vrsti preizkušenja napovedal. Zdaj smo veni od teh preizkušenj in jaz upam, da bomo imeli to ljubezen, sočutje in to sveto jezo, ki jo je sicer včasih težko slišati, ker se ti skoraj trga srce, ampak jo moraš to prenesti, moramo. Tako da res poklon vsakmu posebej, ker vem, da ste vsi odlični v tem, kar delate. Biserka je podala izjavo, ki smo jo posneli na video, ki je imela samo iz mojega profila na socialnem mreži 2000 delitev. To pove o tem, kako televizija Slovenija in celotni mediji v bistvu zanikujejo stvarnost. To je pa seveda prva lastnost duševnega bolnika, kaj ne? Andraž Teršek, že 2 letih, ki je junak in svetnik za marsikoga, meni so moji prijatelji rekli, da mu dolguje življenje, da brez njegove misli in besed bi se jim dokončno zmešalo. Potem blogi Domena Gorelška, če smem, brez nazivov, to je, mislim, kad je tako pomirja, nekdo tako umirjeno, z racionalno besedo, to. Ali pa Nada Vodušek, pesnica, v bistvu berte njene, njeni zapisi so kocbekovski in kosovelovski in kad dajmo do prihodnega leta povezano. Jaz na tem mestu, če lahko dodam tudi roko prispevek, ta v bistvu neomajna drža, to, da živiš besedo, istovetnost besede in dejanja, da pravica, svoboda, poštenost, vse to, kar je, kot je Prešeren rekel, tudi čast slovenskega naroda, da to živiš in v bistvu deliš in učiš tudi nas tega. Tako da ena skromna zahvala v imenu festivalske ekipe in tudi celotni ekipi festivala Sanje. Res najlepša hvala za tovariškost, ki se jo učimo, ker je to proces. To ni figa v žepu, to je figa v lancu in upam, da bo ta figa zrasla tako, da bo dovolj fig za vse, ki se jih bojo hoteli najesti. Hvala lepa. Pa samo še poletna želja vam, če smem. Berite vrhunske ruske klasike. To želim vam. Tudi poslušate lahko seveda Čajkovskega, pa še kakšnega vrhunskega ruskega glasbenika. Sloveniji želim pa, če bo potrebno, suvereni stop iz VHO. Hvala lepa, to je bil 21. festival Sanje.